Ok, jaz sem pod reflektorji, tako da vas slabo vidim, ker me menda snemajo, ampak upam, da vi dobro vidite mene. Super, ja. Da. Tako, jaz se bom orientiral po vaših vprašanjih ali pa izhodiščih, če imate kakšno temo, ki bi jo želeli pokriti, vas vabim, da pridete kar na dan z njo, da bomo videli, kam nas bo zapeljalo. Tako da vam kar prepuščam te vam izhodišča, no, kar povejte, kaj vas zanima. Eko vasi. Eko vasi, za svetu. Po svetu. Kako? Po svetu. Eko vasi po svetu, ok. Pa pri nas tudi, da. Kaj je bistvo eko vasi? Ljudje, ne? Po sedanjih novih definicijah ekoloških naselij so ekološka naselja takšna naselja, ki so grajena po meri človeka. Dan danes je marsikaj grajeno po merilih ekonomije, industrije, strojev. Ne vem, če poznate arhitekta Hundertwasserja. On je rekel, da ravna tla ukradejo človeku dostojanstvo. Da so ravna tla namenjena strojem in koleščkom. Medtem ko človek potrebuje razgibana valovita tla, ti daje občutek orientacije, tudi če nižiš, se zavedaš, kje si, prebudijo ti druge oči na podplatih. To je čisto tak preprost primer arhitekta, ki se zaveda, kako človek deluje, kakšna je njegova anatomija in organizira prostor v skladu s tem. Medtem ko v današnji družbi imaš se kar eno popolnoma napačno, ker smo se odločili, da se bomo držali nekih ravnih linij, ki so zelo matematične, tehnične in oddaljujejo človeka od njegovega bistva. V ekoloških naseljih pa se trudijo to vrniti človeku. Delajo na odnosih, delajo na reševanju konfliktov, na nekih metodah, ki nam pomagajo priti do neke zdrave psihologije. Ker človek ne more biti psihološko zdrav sam. Potrebuje skupnost ljudi, v kateri lahko to doseže. Zato sama psihologija v interakciji psihiatre, posameznik, ne more doseči trajnih rezultatov, ampak je potrebno razčiščevanje odnosov v okviru neke skupnosti, bivanja med ljudmi. Drugače trajnega zdravja ne moramo doseči. Tako da v ekoloških naseljih pride do več momentov od tega, da človek najde neko svoje bistvo, svoj namen, cilje v življenju, uskladi se z drugimi ljudmi okrog sebe, marsikdaj se tudi odpove nekim svojim iluzijam, svojim boleznim, pusti jih za sabo in naredi neko transformacijo, preobrazbo, ki ga vodi v smeri više kakovosti bivanja, ampak na tisti elementarni, primitivni ravni. Ne v smislu, da ima večjo bajto, pa boljši avto, ampak da je bolj povezan z naravnim okoljem, v katerem biva. Tako da pri ekologiji bivanja ne gre zato, da imam samo neko ekološko hiško iz naravnih materialov, pa da se izogibam škodljivim snovem, ampak gre bolj za ekologijo odnosov, torej kvaliteto odnosov med posamezniki. Dostkrat rečem, lahko vzamemo klasične ljudi iz mestnega okolja, pa jih preselimo v neko eko naselje v Kočevskem Rogu, pa to zame ne bo ekološko naselje. Bolj ekološko bo, če bodo ljudje v bloku, v Ljubljani, začeli vzpostavljati odnose med sabo, graditi nekaj skupnega, kar bo imelo neko ekološko vsebino, kar bo imelo spoštovanje med drug do drugega, spoštovanje do tistega bloka, v katerem živimo, vzpostavljanje nekih zdravih meril, tudi zavzemanje neke drže do okolja, se postavim zase, da sem pogumen, da rečem, to pa ni prav, tudi to je bistvo ekologija. Tako da včasih v Sloveniji se mi zdi, da nam manjka poguma in v ekoloških naseljih to dobiš. Zdaj, kar se dogaja v Sloveniji, ko ste bi rekli, slovensko okolje, na Kočevskem delajo vse po pravilih, po reklicih, da pa rečem. Občina se je zelo dobro odzvala in jim je dala lokacijo, na kateri se da postaviti novo ekološko naselje, ker želijo pripeljati ljudi tja, kjer jih ni. To so večinoma izobraženi ljudje, ki so tudi potovali, so videli, kaj delajo drugod po svetu in so rekli, mi hočemo nekaj podobnega.
In so jim odprli vrata, prostorski načrti so se spremenili, mama enega fanta, Marko, Marko, vse ni važno, kako se piše. No, kaj? Kovač, ja, bravo, hvala. Enega tudi poznane, ki se tukaj. No, Marko Kovač je v komunalni službi nekaj dela, komunalni inženir, kaj že nekaj takega. No, glavne Marko je naredil cel prostorski plan in so ga samo podpisali, sprejeli, tako da je šlo naprej. In prosimo, da ukasnete mobilni telefon. No, in Marko je tako zelo fino stvar naredil za celotno tisto področje. Oni so sicer dali dovoljenje še za več ekoloških naselij, oziroma več obstoječih naselij, ki so zdaj zapuščena, da bi jih ponovno oživili, ampak ljudi je premalo, da bi se vsi tja naselili. Čeprav je idilično okolje, edino na medvede se možda navadi. Življenje z medvedom, to je zdaj vprašanje. To je ena lokacija, nekaj se dogaja na Razazi. Na Razazi imajo malo probleme z odnosi, če smo iskreni, ne? Zato, ker je par skupinic, ki so mogoče malo razkrpljene. Na Pomjanu pri Slovenski Istri, blizu Pomjana, to je ena vasica. Tam pa jaz živim, pa še nekaj nas je. Tako da imamo, zadnji smo šteli, koliko imamo na 2 hektarjih zemljišč, koliko imamo je takih skupinic ljudi oziroma posameznikov. 8 nas je, 8 skupinic. Ponekod so pari, ponekod pa posamezniki. Tako da nas je v bistvu že več kot 10, ki smo tam. Sicer je tako, da je nekaj vikendašev, ampak par nas je tudi stalnih. Tako da imamo v bistvu stalno bivališča tam, sicer so prikolice. Tako da marsikomu to ni stalno bivališče, ampak za nas je to stalno bivališče. Tako da tam se tudi nekaj dogaja. Poleg tega se odbivamo v Kopru zdaj in poskušamo določiti smernice za obnovo starih zaselkov, ki so zapuščeni v istrskem področju, Slovenska Istra, pa da vidimo, kje se da kaj narediti. Ne. Potem bomo naredili načel, kako pristopiti do sedanjih lastnikov, ali pa do občine, pa jim prikazati to kot neko potencial za občino, pa za lokalno prebivalstvo. Ne. Tudi z obrtno zbornico sem se pogovarjal, ko sem bil tudi navdušen, ne. Da bi nekako obrtnike vključili, ali lokalno prebivalstvo. Veliko stvari tam kar stoji. Imate stadovnjake, ki jih še ne obira, da recimo kaki, ben kaki ne obira, kaki se če, imate radi kaki? Imate radi, primorci kaj stvari. Kam pridemo po ne? Kam pridemo po ne? Jelani smo jih dobili 17 gajčic. In kdo ne može vsega pojesti, pa smo jih pa sušili. Sušeni kaki sem, da bi moj. Obožujem sušene kaki. Delamo plane, mislim, ogromno potencijala je, ne? Če bi imeli ljudi, ki bi nekaj delali, potem bi lahko recimo v spomladanskem času, junija, konc pomladi, pobirali murve, samo nastaviš mreže, od spodaj murve napadajo, dol in posušiš. Sem gledal, ena taka vrečka murve je bila 6 evrov. Pa to samo pade. Samo daš sušilnik, suhe murve, čudovita stvar. Zakaj naj bi tega obnovili? Ogromno murv samo stoji. Kaki, fige, grozdje, marsikaj so zapuščeni, bi obrali. In obrtni zbornici so tudi razmišljali, kaj če bi naredili skupino ljudi ali pa neko podjetje, neko zadrugo, kaj zvem, ki bi angažirali ljudi, celo zaposlili jih, da hodijo naokrog in sprašujejo kmete, a bi vi pač nam dali na voljo tisto zemljišče, ki je zapuščeno, mi poberemo, dobite pol od prihodka, mi dobimo pol od prihodka, pač da nekak predelamo, da naredimo neke super mermelade ali pa neke sušene izdelke, suhe murve, ne poznamo tega, ne? Neka stvar, ki bi jo uporabljali. Je pa odlična stvar, ne? Zakaj naj bi tudi tega izkoristili. Tako da pri Eko vase gre za interakcijo z okoljem, grajenje mrež, dostkrat ekološka naselja postanejo neka stičišča ekologije v tistem okolju, kjer bi ga postanejo izobraževalno središče in še marsikaj. Ravno čez en teden potujem v Findhorn na Škotskem, to je verjetno najstarejše ekološko naselje v Evropi. Ravno oktobra so imeli 50. obletnico in 50 let, pazite, wow. Začeli so s prikolicami, isto kot mi. Tako da sem jaz rekel, če mi kdo reče, vi ste prikoličali, pa rečem, čez 50 let, boste vidni. Nikako, da stvar boratava. Tako da, treba biti pogumen, treba je analizovati stike, čim več komunikacije, čim več mreženja. S tem se vzpostavlja ekologija odnosov med ljudmi, poštenost, iskrenje, iskrenost. Poštenje, iskrenje, super. Poštenje, iskrenost, odprtost. Danes
doskrat skrivamo, pa nekaj zaprti. Posebej pri denarju, tu jaz najbolj ljubi tako, bodo prti glede denarja tudi. Denar je bolj intimni kot seks. O seksu še govorimo, denar je pa ne, kot imate pri Franko, vsi dobro povedal. Jasno. Ja, mislim, pa nima nič, ne. Mislim tako, veste, koliko sprašujejo te predsednike, pa pred volitvami, ne, koliko imate ljudi, koliko imate razne lastnine, ne. Ampak nihče pa ne bo povedal, koliko ima na Kajmanskih otokih, ne. Ali pa v Cipru. Zarejemo. Zarejemo, ne. Neče, zarejemo. Ja, to je tisto vprašanje, ki bi ga jaz postavil marsi katerem politiku, ne. Kot njegove izhodišče, da res pošteno odgovorim na nekaj vprašanje. Se zaveže, pa ne na Bibliji, ampak ne vem kam. Da mu za jajca zvežeš zakon, ne, polni detektor loži, pa če se zlaže, da gre samo stran, ne, nekaj takega. To bi bilo res ono poštenje. Iz tega izhaja v bistvu zdrava družba, ne, če smo pošteni, iskreni, odprti. Ne. V današnjem svetu je to težko vzpostavljati, ker so vrednote, pač, tako kot so, ne, da enostavno moš lagati, da preživiš, ne. Je že to. Če jaz priznam vse prometne prekrške, ki sem jih naredil v zadnjih 5 letih, recimo, v bistvu to moj namen, ne, če me policija ustavi, bo mi reče, katere prekrške sem naredil, da sem, ne, okej. Okay. Da ni prekršek, me policija ustavi. Rečem, hvala, bom plačal, ampak samo pod pogojem, da mi zaračunate za vse prekrške v zadnjih 5 letih. No? 722 krat sem prekršil hitrost, ne, to je 922 kazenskih točk plus 622 tisoč evrov, potem tokrat sem narobe parkiral, tokrat sem nekaj se naredil. In bi dobil milijonski znesek plus neskončno teh kazenskih točk in s tem bi pokazal, da je v bistvu vse skupaj licemersko, ker vsi kršimo pravila in oni naslovijo samo dodatno nekakih razlogov. V bistvu je butasta. Ne? Dobro postavljen sistem ima zelo malo pravil. Primer, Ecovaz in Linden, tam so začeli z, ne vem, več kot 50 pravili na začetku. Na koncu so prišli na 12, 4 so ostala od takrat, od začetka. In ta 4, 3 se spomnim, 4 vedno pozabim. 3 pravila so, da nimajo mobitelo v vasi. Zanimljivo. Ker so rekli, nočemo med sebom. S tem je prišlo, tudi nimajo wirelessa, nimajo wifi, ampak imajo samo vse na kabel. Tudi internet je na kabel, ni wirelessa. Nočemo med sebom zraku, so rekli. Drugo pravilo je bilo, da nočejo imeti navadnih stranič, imajo samo kompostna stranišča. Tako da, ves drek se skompostiram in se vrne naravi. Jaz kot fekolog, jaz sem fekolog drugačne, jaz kot fekolog sem to res objel, sem rekel, wow, kako super biti v ekovasi, kjer ne potegneš vode, ampak se pokakaš in veš, da bo drek končal nekaj naravi nazaj, potem, ko se bo predelal na zdrav način. Tretje pravilo je pa, da je vedno na voljo veganska in vegetarijanska hrana v kuhinji. Tako da imajo ljudje vedno na voljo hrano, ki je etična, bolj ekološka. Sicer še pristavljajo tudi na mesno hrano, ampak mesna hrana je lokalna, tudi upošteva neko ekologijo. Ne. Ker je v bistvu bolj zdravo, bolj ekološko imeti prašiča, ki ga hraniš z nekimi ostanki, in potem ta prašič, tega prašiča pa zakolješ, ne, ga poješ, kot pa pripeljati banane iz Ekvadorja, ne, če smo iskreni. Bi še kaj povedal o ekoloških naseljih? Ja, mene nekaj zanima. Ja, te ljudje, ja, ki to ekološko vas sestavljajo, to so ljudje, ki so prijatelji, ki so, mislim, a to komuna? Ne, ne, mi smo čist skregani, mi se ne maramo, mi smo... Ne, ne, ker recimo, če jaz gledam čisto svojega, ker mene smo se nekam predselila. Ja. Zdaj bi se šla jaz ekološko vas. V naših vasih se tega ne moreš iti. Ker kakor sem jaz to gledala, se to, mislim, to zdaj moje videnje. Jaz sem bila tam kup hiš na kupu, zelo skupaj, zelo tako. Se pravi, so to ljudje, ki so si tudi drugač blizu. Ja, zdaj tako je. V ekoloških naseljih je veliko posebnežev. Tako da ja, ni, da so sami prijatelji, ne znamo, da so vsi povezani. Dostkrat pride do raznih grupiranj. Posamezne skupinice se razvijajo, ki se boljše razumejo med sabo. Ne? In to je naravno. Zdaj, če v naši družbi hočemo ustvariti, da bi bilo vse homogeno in enotno, bomo napili zombije. Ker včasih enostavno, jaz sem kemično, biološko najemam z nekom. In zdaj, kaj bom rino z njim? Zdaj, da, ko pridem stik s tem človekom in ko nekaj delam z njim, še redo javim, kakšna je naša razlika. In bomo spoznal ljudi, s katerimi se šteka, jaz sem spoznal ljudi, s katerimi se jaz štekam, in bomo naredili pač dve skupini, ki pač ne boste toliko sodelovali, ampak se bomo spoštovali med sabo, ker bomo vedeli, da smo vsi dobri ljudje. Do tega pride spoštovanje različnosti. Ne? In
ta različnost ne bo temeljila na nekih zunanjih oznakah, na umetnem človeku, ampak na naravnem človeku. Naravni človek je pa to bitje, ki diha, ki neke potrebe in želje, kot teme v sebi, ki so mi prirojena praktično. Dostkrat smo samo socializirano bitje. In ta socializiranost nas oddaljuje od tega, da bi sploh vedeli, kaj smo, kaj smo. Ko dojamem, ko pridem stik s tem, kar sem, veliko lažje najdem tudi ljudi, s katerimi se razumem, nobenega spora, nobenega konflikta med različnimi skupinami, ker si postavimo zdrave meje med sabo. Današnja družba poskuša homogenizirati stvari. Christopher Alexander, ne vem, če ga poznate, zelo priporočam, knjiga A Pattern Language. A Pattern Language zelo lepo razlaga, kako zdravo dizajnirati družbo, oblikovati družbo. Razni vzorci družbeni obstajajo, ki jih lahko pazimo po svetu, ki so značilni za zdrave družbe. In tam pravi, če ne postavimo zdravih mej med skupinami, pride do pojava geto. Geto. Kar pomeni, da so nekje eni ljudi, ki se čutijo nesprejete od okolice. Če postavimo zdrave meje, pa dobimo neke kulturne ali pa etnične skupine, ki so zadovoljne kot take in ki so sprejete v okolici. Samo meje so pomembne, pa njihov občutek zadovoljstva s tem, kar so. In današnja družba tega ne zna, izgubila čut za to. Ker razprši ljudi po celotni družbi, v nekih blokovskih naseljih in podobno, in potem pride do raznih čudnih pojavov v družbi. Lahko ena vas, ki danes obstaja, postane eko vas? Lahko. V tej smeri se gibje tranzicijsko gibanje. Transition movement poskuša biti zdrave družbe tam, kjer že obstaja nekaj. In vabijo ljudi, da spostavijo neke socialne odnose, da se učijo sploh interakcije med sabo. Veste, koliko krat v naših vaseh obstaja nek spor, ko se več nihče ne spomne, kaj je v bistvu povod? Itak. Veste, dve strani, dva klana, ki sta skregana, ne vem, če poznate to, poznate to? Poznate, ne? Ljudje so skregani med sabo, sploh več ne vejo, zakaj? Te vnuki ugotavljajo, zakaj. Ja, vnuki ugotavljajo, zakaj. Čuj, mami, zakaj pa se jaz ne smem družiti s tem Štefom, ne? Ja, zato, ker on je pač, ne vem, brez zveze. In te stvari prebit, veš ljudje, ne? Meni je čudovit, citat, Margaret Whitley pravi, ne moreš sovražiti človeka, če ga zgodbo poznaš. In potem navaja primer Judinje in Nemca, ki sta se srečala v enem nemškem taborišču, pozabil sem katerem. Oba sta prišla tja na izlet, pogledat kot mlada mladenič in mladenka in sta se začela pogovarjati. In sta odkrila, da je ona potomka nekoga, ki je tam umrl, on pa je potomec nekoga, ki je tam mučil ljudi. In prva reakcija je bila groza. Pri njej seveda, on pa. Ampak sta se nekako zapričala, ne? Padla je debata in sta si povedala zgodbo svojega življenja in sta ugotovila, da v bistvu ona dva nista to, kar se je takrat zgodilo. Ona dva sta naslednja generacija in sta se spoprijateljila in celo poročila na koncu. Kada celo taki pojavi obstaja, če zgodbo poznaš. Ne? In glavni problem je, da ljudje se ne vsedajo in povejo se zgodbo. Skaj zade. Ne vidijo več, kdo so. Ker je tisti konflikt tako močan, da se več ne pogovarjajo. Ne? In to premostitev doseč, da tudi vidimo, naša vas ima isto zgodbo, da se ljudje ne pogovarjajo, imamo levo stran vasi in desno stran vasi. In malo konfliktov in zdaj, kako to združiti, povezati, posebej, ko si tujec, pa te ne sprejemajo. Ne? Ja. Vsi so doskrat nosilke konservativnosti, neke zadržavnosti. Ja. Bog je, da si Ljubljančanja. Hvala Bog, da si Štajerec. Skoda meno vas, ki je nekot, ki je pišo na jednu si, pa do te vas. Lako malo glasneje govorite, prosim, da vsi slišijo. Prav, da poznam en primer, ki se je en zdravljiva ena gospoda Vica, ki si gira eno vas in si na en kiško. In to sem prispeljeno ljudi. On je pa tako navedel, da je vse povabil, vse na obist, jih počastil in jih je skup spravil. Tak način. Hrana in pijača. Poznam take primere tudi, ja.
To je strašno. Mi smo tudi vabili ljudi, pa smo tudi v bistvu naredili gosti, ampak samo zadržani prebrem, ker nimamo hiše. Ker smo v bistvu malo indijanci za njih. Ne. Zdaj veste, kako če si indijanc, neki primitivnež v nekem kulturnem okolju, izpadeš malo čudno. Sva si slišal neko bobnanje, pa rečejo ti indijanci, ne. Nekateri. Kar nekaj ljudi pa je prišlo pogledat, no. Tako da nas poznajo, tudi nas podpirajo, vidijo, da smo aktivni v lokalni skupnosti, naredili smo in tole pustno masko lansko, letošnje letos, ja. Pa na eni vaški veselici smo zelo pomagali pri organizaciji, smo pekli pice, oziroma en vrščani pice, da ne bom se zazdragal. Jaz sem pa samo pomagal, da sem zložil lepo šamotno, pa da sem orom za kuro, da je ful lepo gorelo, da ko imam prišel not in je dal testo, no. Prvo testo je dal not, ker smajava se me, ker bo tako dobro zakurjena pečne. Da potem, ko smo pekli pice, so bili res vrhunske in so bili vsi vrščani ful zadovoljni tisti, ki so prišli. No. Žal, niso vsi prišli na ne. Ampak vsi so bili povabljeni spet na šagro, zelo lepo zabavo smo naredili. Še glasbeniki so bili povabljeni. Tako da, ja, žal, bilo je lepo. No. Lani smo imeli vinsko kraljico, ki je na harmoniko igrala. Vinska kraljica je pela. No. Tako da, ta integracija v lokalno okolje je vedno izziv. Ne. Zdaj pa bomo videli, kaj bo ratalo v roku parih let. Zdaj smo en razpis dobili, tako da bo nekaj denarja preteklo tudi lokalno skupnost iz občinskega tega za razvoj podeželja. Tako da nekaj migamo, ne, se trudimo. Zdaj pa če bo kaj, ej, tako je pri tem, ne, kaj bo, ne možeš nikoli vedeti. Tako je. Ampak na obali je zdaj te skupina, ki se dobivamo, ne, zelo, zelo navdušena, uporabljamo ene super metode, s katerimi se da zelo hitro razvijati projekte, pa ljudje se čutijo zelo motivirane, ker lahko svoje vizije, svoje želje, ideje ustavijo v projekt in ga in sodelujejo pri izvedbi s sabo, to, kar so. Ne. Ne, da rečeš, da bomo pa to delali, kdo bi to delal? To je moja ideja, vi se pa pripišite, če želite, če ne, pa nič. Ne. Ampak že od začetka ljudje dajo svoje ideje v projekt. Ne. Kako se imenuje ta skupina? Ne imenuje se. A nimate nič na internetu? Je v bistvu ekovaška pobuda za obalo smo, no, nimamo na internetu še nič. A pa kje se dobivate? Dobivamo se pa za zdaj. Drugega, zdaj v nedeljo se dobimo v Kopru, samo čeprav še nisem lokacije zrihtal. Imam milijon stvari, pa kar na tegno. Ampak drugega se dobimo nekje v Kopru. No. To je za naslednje projektno srečanje. 24. smo se dobili na Pomjanu, ker tam pri nas kraju rečemo Naravice. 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 Kot mala narava, naravica, ne? Aha. Naravice. A je tule tudi pogoj, recimo, biološko vrtnarjenje, biovrtnarjenje ali pa kaj za tale... V bistvu ne uporabljamo pesticidov, herbicidov, opiramo se dosti na permakulturna znanja. Permakultura. Permakultura, ne uporabljamo biodinamike zdaj, mogoče bomo celo kakve stvari. Jaz zelo rad integriram zadeve. Čeprav, moj problem biti na vseh področjih, ne? Zdaj, jaz dosti potujem, se izobražujem, pa ta neka, sem rekel, socialna znanja, ta družbeni moment jaz ohranjam, motiviram ljudi pa tako. Poskušam včasih tudi skrbeti za neko medijatorstvo, če pride do konfliktov, do problemov, ne. In potem pa še vse praktične gradbene stvari, pa vrt, pa to delati kar težko, ne. Tako da sem prav vesel, da moja mama zdaj tam vrt držuje, ona je glavno zavet. Potem imamo imamo še koga takega? Aha, imamo eno poznavalko od rastlin, ki se zelo včasih tako bori, za kakre, če mi kaj hočemo kak posegnati, pa reče, ne, ustavite se, to je koristna rastlina, takaj takega, ne, razumete? Tako da imamo nekoga, ki pozna, ki je zelo malo posluh za prostor, ne. Imamo ene skoraj indijanca, res pravega indijanca, ki je postavil tudi indijanski šotor, zdaj čez zimo bo sicer v hiši, in pa spet pride nazaj čez poletje. Ker je par zim je živel v indijanskem šotoru in je rekel, da zdaj bi pa res rad dobili še čez zim, ker je malo naporno, ne, preživeti za nas, ki smo razvajeni na hiša, mislim. Indijanci so morali preživeti, nisem imeli druge izbire, pa so pač preživeli tipih. Ne. Pa tu so bili veliko bolj aktivni, ker so morali se za hrano poskrbeti in vse. In so bili res aktivni zunaj. In če si zunaj aktivni, potem se ogreješ.
mi pa pač nismo tako aktivni in nimaš razloga tako biti zunaj, potem pa stalno biti v tipi, ono je pa kar naporno, posebej, če še res niko deževo je. Te tudi ogn tako dobro ne gori, ne, tipi ne vleče in je vse zakajeno. In, tako da hiša je včasih tudi dobra stran. Ne. Tu v bistvu, še to je ena od stvari, ki jih spoznaš, ko živiš na preprost način. Ne. Res začutiš, kakšne so tvoje potrebe. Če si lačen, veš, koliko hrane rabiš. Dokler nisi lačen, ne veš. Ne. Včasih je odrekanje dobro, da se za nekaj časa odrečeš stvarem, ker vidiš, koliko rabiš. Če živiš stalno v izobilju, niti ne veš. In življenje v tipi za nekaj časa ti pove, kakšno hišo rabiš, koliko veliko, koliko prostora, za kakšne stvari. Ne. Umetnik rabi tudi atelje, pač rabi. In ve, ko v sleh je dosti umetnikov, tako da potem je treba poskrbeti, da je tudi to poskrbljeno. Kako je pa s hrano? A to se ja. Pravi, vsi predelujejo hrano in jo potem med sabo razdelijo. Zdaj, ker če veš to obstoječo, vas se pravi vsak vas v vrt, vsak svojo nivo, bo hrde, da si po mojem travniku posil ali pa kaj delu. Kako se te stvari potem še predelujo? Hrana. Toliko je različno. Eko vas ni neka, imaš neko formulo, pa potem tem postaviš stvari. Pa se to mi jasno, pa kaj malo vemo o teh stvari, zato vas prišlo. No, vse bom pojasnil. No. Glavno, v nekaterih ekoloških naseljih dosežejo neko visoko stopnjo samooskrbnosti. Recimo, ena ruska vas ima 99% samooskrbo z žitaricami in kruhom. Ne vem, zakaj 99, mogoče, ker se včasih kako ženjo kupijo, ampak tako so se predstavili. Na Mađarskem imajo eno ekološko naselje, kjer imajo 100% samooskrbo s hrano, pa še določene viške prodajajo. Na Zahodu večina ekoloških naselij vzpostavi povezave z okoliškimi kmeti, ki se dosti krat preusmerijo v ekološko kmetovanje in potem oskrbujejo ekološko naselje s hrano. Samo ekološko naselje pa ima določeno raven samooskrbe, 20-50-60%, večinoma z zelenjavo, ker pa imajo veliko obiskov, je težko poskrbeti za vse ljudi, da bi toliko pridelali. Ne. Ker dosti ekoloških naselij postanejo konferenčni centri, izobraževalna središča in je potem velik pretok ljudi. Tako da, če imam, recimo, če bi bilo 1000 ljudi na mesec, da pride skozi naselje raznih turistov in podobno, ki tudi pojajo tam nekaj, je težko poskrbeti za dovolj hrane na tisti zemlji, ki je ne. Razen, če bi šli res čisto v čisto kmetijstvo, s tem, da če kmetuješ sonaravno, je kar težko pridelati toliko hrane. Ne. Zdaj, odvisno, če pride več kmetov v okolje, torej takih, ki imajo dar za kmetovanje, potem je lažje poskrbeti za hrano. Če pa pridejo sami učitelji plesa, pa maseri, potem jim pa težko poskrbeti za samo oskrbnost. Ne. Koliko je naša politika naklonjena tem ekovasem? Zadnjič je mama poslušala radio, pa je rekla, prisežem, da sem slišala, da je bilo nekaj iz parlamenta, da so govorili, da treba iti po ekoloških naseljih, pa da se izobraziti. Jaz ne vem, če to res sem. Sem rekel, wow, the best, naši politiki bi si šli ekovasev izobraziti. Bog daj, da grejo tja, pa da plešejo contact dance. Jaz sem si prav predstavljal one naše politike na ministre in podobno, da so tam v onem prostoru, na enotedenski delavnici, pa da pojejo zborovsko petje, ne, skupaj z ostalo skupino, več glasno petje, pa da potem grejo kontaktni dance plesati. Poznate kontaktni dance? Kontaktni ples? To je tak ples, začne se stikom za pesti samo in potem plešeš, najprej en vodi, drugi pa sledi. In ti, ki vodiš, potem pač malo plešeš tisto osebo, pa delaš no, kar hočeš, ne. Potem pa tista oseba tebe vodi na enak način, ne. Na koncu pa iščeš komunikacijo, tako da nihče ne vodi. Kako? Da oba ali pa nihče. Ja, v bistvu oba ali pa nihče. Pride do nekega sožitja vodenja. Ne. In na ta način se v bistvu naučiš organsko voditi. Skozi dotik, skozi ples, skozi glasbo. In iz tega pride čut za posameznika, za sočloveka. Pa za okolje, v katerem se giblješ. Ker plešeš v prostoru, kjer so še drugi ljudje. In potem, če pride do stika med parom, pa še drugim parom, se lahko spet zgodi nek kontakt. Lahko se valjaš po tleh, lahko se spleteš, lahko prideš, ne vem čas vse. Ne. In, to je podobno aikido. Ja, aikido, ja, pri aikido tudi za pesti zelo deluje. Ja, ja, ja. Tako, v smislu za oddaljenost, relacijo,
razdaljo do druge, ki do nismo rekli soborca, ampak pa, nikoli soborca, ker se nikoli ne tepaš, ampak partnerja, ne? Uh-huh. Ampak točno to, ne? Se pravi, da ti njega začuti narkovajih napadalec, ne? Oziroma, da unko se brani, začuti narkovajih napadalca, ne? In tako, zelo podobno tem. No, sej, jaz sem treniral sam kukaj karate, ne? In smo imeli par ljudi, ki so aikido trenirali. In smo doskrat se, ker sam kukaj je to tako zelo krožen, ne? Zelo krožni, pa v bistvu uporabljaš moč nasprotnika proti njemu samem. Kao, ne. In je bilo dost teh mehkih kontaktov, ne, pa mehkih tehnik. Prvi nemščini so v bistvu zelo zanimiva stvar. Ne. Omenil sem kontaktni ples ravno zato, ker je v bistvu ples, ker je glasba odzadaj, pa ker se rekel v svek doskrat kaj takega dogaja. In ej, jaz sem predlagal celo, če hočemo rešiti politiko, ne, jaz bi samo predlagal v 8 zjutraj, ali pa ne vem, da je začne v 7, ne? Okay, na začetku vsake seje obvezno 15 minut plesa. Pa po možnosti, da ti iz pozicije pa iz opozicije, da plešajo skupne. Se vem, da je to težko pričakovati, ne? Ampak za poenotenje politike. Ne? Ker če imamo ljudje, evo, če vas vprašam, to rad vprašam na predavanjih, kakšne so vaše vrednote? Ne, lahko par naštejete. A kako jih ne moreš? Ja, so posekam. Ja, ne, jaz vas zdaj sprašujem, rejte, zdaj mi tam, ne, meni povejte, ne rade. Jaz vas ne bom sekal. Da se dobro počutiš v svojem telesu. Da se dobro počutje, ful dobra vrednota, ni dobra vrednota, dobro počutje. Kdo tukaj, ki se ne želi dobro počutiti? Ni, dobro. Odnosi, spet dobri odnosi, ne? Ja, iskrenost. Pa ne, pridevnik, iskrenost, še kaj? Spontanost, še kaj? Imamo kaj za zadnje, zadnja vrsta. Zadnji vrsti so tisti, ki imajo najbolj take napredne vrednote. Varnost. Kaj? Varnost. Varnost, kaj še? Neodvisnost. Neodvisnost, bravo, zadnja vrsta ve. Ljubezen. Ljubezen. Poštenje. Poštenje. Poštenje, iskrenost, tu smo blizu, ne? Kaj še? Da vidimo, če imamo spokaj vrednota, da živimo v nekem vakumu, v nekem balončku. To je tudi vrednota, ja? A vas, kaj spominja to? Zdravje, bravo, je, dobra vrednota, ja. Spoštovanje. Spoštovanje. Dobro izkoriščen čas. Dobro izkoriščen čas. Kaj pravite na bogatstvo? Špica. Špica. Samo ne, ono neslavno bogatstvo, ne. Mislim, koga definiraš. Ja, ampak bogatstvo je v bistvu super vrednota, ne. Samo problem je, ker so oni toliko bogati, da želi pečen jih, ne, ker toliko stiskajo, ne. To je v bistvu analnost družbe, ne. Ko je toliko stiska, da nič ne spusti, da ne, nič ne da, ne. In je v bistvu bogatstvo samo materialna vrednota, samo tisto neko premoženje, ustvari si potencial za uživanje, ki ga v bistvu niti ne izkorišča. Bogatstvo je uživanje. Če jaz vremen uživam v stvari. Lahko uživam v tem malo, kar imam, pa bolj uživam, kot nekdo, ki ima ful veliko, pa so on stiskali. Zato je moja trditev taka temeljna, da fekologija je temelj zdravja. Ne ekologija, fekologija v bistvu sprosti človeka, počepneš in se vserješ. Ne, in spustiš stvari ven iz sebe in vidiš v bistvu, koliko dejansko rabiš, kaj so tvoje potrebe. Tako da, jaz bi res politike povabil s takim stvarjem. Kaj je čista zavest? To je tudi povezano s čisto zavestjo, ne? Kako imam lahko čisto zavest, če imam umazan narit? Ne, doskrat ljudje pravijo, kje se začne čisto razmišljanje, ne? Zdaj, če ste bili na kakem postu, potem ste videli, kaj se vam z glavo zgodi, ko ste na postu. Z glavo dela 100 na uro. In potem, če si, recimo, en tak dober recept, če imate zmešano glavo, si samo rito perete, klistir napite. No, spucate zadnico, spucate debelo črevo in to zelo dobro vpliva na razmišljanje. Ker strup debelem črevesu slabo vpliva na vaše možgane. Tako da čista zavest je... Zdaj, ne vem, evo bom povedal nekaj čiste zavesti. Čista zavest ni vse. Včasih moramo sploh ene stvari zvedeti, ozavestiti, ker mar si kaj ne vemo. Naši možgani so kaj en ementaler. Imamo polno luken, ki se jih niti ne zavedamo. To je moje primarno orodje, ki ga uporabljam vsak dan, v avtu, v gledanju televizije nimam. Če ga film pogledam, včasih kaj delam, veste kaj je to?
A ni veste, no. Kaj? Palčka. Palčka je, ja. Pa... Dišeča, ja. Ni. Dišeče palčke imam tam, če kdo hoče, imam tudi ne, ampak. To je žvečna paličica, ki jo uporabljam za čiščenje zob. In to je ena od alternativ, s katero si lahko pomagate do zdravih zob, brez da uporabljate plastiko in zobno pasto. Kdo je vedel za to predtem? Nekateri ste vedeli, ne? Tam odzadaj, na zadnjo vrsto, da ste vedeli. Kako? Vsi so se čistili. Ni kontinenta, na katerem tega ne bi poznali, ampak mi tega ne vemo več, zato ker smo se odrezali od starih znanj. In ekološka naselja, marsikdaj, doskrat tudi ne, te stvari so tako težke za sploh zvohat, zbrskat, pa si biti dovolj pogumen, da to probaš. Da rečeš, ok, jaz sem podrekel zobne ščetke in samo to uporabljam. Jaz vse, 6 let ne uporabljam nič drugega. Samo to. Brez zobne paste. Kaj je to zemljo prijavljeno? To je navadna palčka, ki je utrgana iz, mislim, da je tole dren, če prav vidim, dren, lahko uporabite dren, glog, rujni, leska, gaber, breskev je tudi kar v redu, kalina, ligusta, živa meja navadna, samo če v naravi najdete, je lepša, tako dolgo zraste, lovor je fantastičen, oljka, samo div je rasla, najboljša je div je rasla, ker te gojene samo premehke, so misli tako dobre. Spomladi breza, spomladi tale, ima veliko stvari. No. In samo morate se naučiti, navodila za upravo so pomembna, kako oblikovati sploh ščetkico. Ko prelomite vejo, najprej morate prelomiti, da se čim ravno odlomi, odgriznete te štrsele, ki ven štrlijo, da dobite ravno in potem s takim strižnim gibom razcefrate vrh, da nastane ščetkica. Pa zna dobro loviti, vam podam, da pogledate. Lahko povstanete tudi, ne? Pa da vidite, kako zgleda vašiček. Navadna palčka, pa oni konček, ta mehek ima ščetkico. Da vidite, kako ščetkica zgleda. Lahko probamo. Lahko probamo. Kar po vrsti si, ne? Da si malo... Lahko probamo, ali ne. To je ekološkost, ne? Ekološki odnosi, ne? Ni nas sram drug drugega. Ne, moramo tudi malo ohraniti, ker je... Spet, govori sem o povezovanju, pomembna je pa tudi intima, ki jo najdeš. S tem, da dostkrat danes pozabimo na ljudi, gradimo intimo, hočemo neko intimo v življenju, zato ker nam je dosega tega okrog nas, pa tega drena, pa te službe, pa ble, ne, in potem gremo neko intimo v naravo. Kao, to je ideja ekologije, ne. Stare skupnosti se počutile potrebo po skupnosti. In to je bilo izhodišče. Potem si po skupnosti našel neko intimo, neko tiček, kjer si našel tudi svoj mir. In to so v ekoloških naseljih, ki so zdrava dejansko tudi zgodi, ne. Imaš svoj intimni kotiček, pa imaš tudi vedno prostor, kjer si lahko tudi. In se čutiš varnega. V skupnosti se lahko izraziš, lahko potarnaš, lahko poveš, kaj ti všeč, deliš neko svoje veselje in žalost. Ne. To je tako kot pri zakonu, pri poroki, ko rečejo, kako že rečejo, dobrem in slabem, ne. Bova skupaj. In iz te neke zaveze se porodi nek občutek varnosti. No to smo zelo pozabili danes. Ne. Danes je tak individualizem. Družbena razdrobljenost, tudi če se ljudje povežejo, težko vztrajajo dolgo časa skupaj. Taka zelo mobilna družba je, vsi nekam letamo naokrog. Zdaj ustvariti neko stabilno jedro je kar izziv. Tudi v ekoloških naseljih se s tem soočajo, ker je družbena energija tako močna. Vse vidite sami okrog sebe, tako menje ta stroj, v katerem smo, ne? Da je tako težko ustvarjati res neka zdrava jedra ljudi, ki živijo na nekih drugih temeljih. Ne? Pa pogumno stati za tem, ne, napisati ustavo, svojo lastno ustavo, reči, mi imamo pa ustavo, ki je res na pravih temeljih. Te vrednote, ki smo jih našteli, ali imamo kaj proti njim? A bi imeli kaj proti, če bi bila družba utemeljena na njih? Ja, vse načeloma je. Načeloma, ja. Se mi zdi še bolj generalno. Zato je v bistvu vse zapakirano to, da je
ustavno gledano, ne, da je Slovenija pravna in socialna država, neke osnovne zakonitosti so določene in to je to. Ne, in vse ostalo naj bi sledilo tem iz tega. Res je, da. Naj bi sledilo. Ne. Zdaj pa, če imam neke človeške pravice, ne, do zraka, do vode, do energije, do bivališča, ne, pa jih moram kupiti. Pa v življenju ne morem zaslužiti dovolj, da si kupim, dejansko, če gledate. Ne. Mlad človek, ki dela danes v službi, po cenah današnjih hiš, a si on sploh lahko kupi hiša. Ne. Tu če zajme kredit, potem se v bistvu samo zaveže, da stane služen nekemu sistemu. Ne. Na mesto, da bi... Kako rešiti ta problem? A ni to da zanimivo vprašanje? Je prišel nazaj, hvala, da ste gledali. Sem se pa v žepih, ne, ampak... Tu meni že skozi tako, tukaj nekaj zapravljeno poslednje, tako, če se zgodi že zdavosti, in kako zdaj biti na zemlji, prideloviti, Da Veste, kaj se je zgodilo na Irskem leta 1850, nekaj takega? Vsi so bili odvisni od krompirja, krompir ima slabo letino, ogromno ljudi je umrlo. Postaviš odvisnost od enega sistema, celo družbo, in je družba strašno ranljiva. In danes imamo zavod za zaposlovanje, pa eni, pač ta sistem dela kakršen je, ekonomski sistem kakršen je, in če se tukaj zmaja, celo družba gre co grunt. Ne? Ja, že gre, ne, pravijo. In ko gre stvarno vzdol, potem je naravno, da se začnejo pojaviti alternativni modeli. In današnji alternativni modeli, ki se pojavljajo, so zelo taki, v angleščini rečejo grassroots, torej nek, kako bi to prevedli zelo, nekje iz nekih koreninic, temeljnih, izhodiščnih, ki so nevidne. Ne. Tale korenine od trave so nevidne, ampak iz njih zraste tako lepo zelenje, lepo površina. In korenine od trave tudi lepo prezimijo, tudi ko se trava posuši, se misliš, da tam nič ni, ampak tam je ogromno življenje od spoda. Zato ta grassroots level je taka iniciativa, ki je zelo trdoživa, zelo polna odpornost, vzdržljivosti, neke elastičnosti, prilagodljivosti, ne, prezimi in kar zraste na novo, ne, tako da je odporno na izzive. In temelji pa na ljudeh. Na preprostih ljudeh, ne rabi nekih vodij, pa nekih šefov, pa nekih kompleksnih mehanizmov. In to je tisto področje, v katerem se zdaj prebuja nekaj novega. Ne. In jaz ne rabim zaposlitev, da preživim. Jaz mislijo ljudje, jaz rabim službo, da preživim. Da imam denar, da potem lahko plačam najemnino za svoje stanovanje. Ne. Što se zdiš, kako? Zemljo moraš imeti. Jaz mislim, da bi mogli ljudje s tem, ko se rodimo, imeti že nekaj zemlje. Recimo, Mongoli dobijo, z rojstvom nekaj hektarov. Nekaj hektarov? Mislim, tam imajo toliko zemlje, da si lahko privoščijo. Ampak kako ste pa vi prišli do zemlje? To je pa dobro vprašanje, ja. Super vprašanje. Mi smo v bistvu leta 2005 sem prišel na tisto zemljo, to našo inicijativo. Ne. Sem bluzil tam po Grmovju, nabiral šparglje, 2005-2006, ne vem točno katerega leta je bila, 2005-2006. V enem trenutku sem tam v tistem, to je neprehodno, to je čisto neprehodno bilo, to je vse zaraščeno, tako da še z mačeta ne moreš skozi, mislim, grozno. In pridem do neke skale in se postavim na tisto skalo in in krenem tak glas, ej, ti si pa tu doma. Tako mistično je bilo, vse ne bom rekel, da sem slišal na nekoga, ampak tak občutek je bil v meni. Mogoče samo v mojih možganih, nisem tak, da bi zdaj verjel neke da bi hotel to interpretirati na neke kakršne koli ezoterične načine. Glavno, to se je pojavilo v meni. Bum, ti si pa doma. Tako je lepo je bilo, tista skala, tak nek razgled, nič se ne vidi, nobene, nič tega tehničnega, umetnega, samo dolina, gost, tam eni vinogradi, daljavi, nobenih daljnovodov, nobenih cest, nič. In sem tam stal in tu si pa tu doma. In sem takrat, tako v neki notranjosti začutil neko tako formulacijo, ki je bila ok, zemlja, če sem tu doma, pa ti poskrbi, da bom tu doma. Okay, jaz sem tvoj, ne? Tako da, hvala, jaz bom poskrbil za te, ti pa poskrbi za me. En tak odnos sem, nek namen, v bistvu sem pokazal te zemlje s tem. Sem rekel, zdaj pa kaj narediti, ne? Sploh nisem vedel, kje se. In potem je trajalo, da sem jaz spoh raziskal, kje sem spoh bil, kje tista skala je, ne? Ker je bilo treba spoh pot narediti do tja,
To so delala z enim Angležem. In sicer leta 2007, ko sem prišel iz Indije, to bo točno vem. Se bo trla pot od ja in potem sem jaz šel raziskovati lasništvo. In jaz ugotovim, da je vse občinsko, republiško, no. In ugotovim, da je vse prosto, da se da najed. 2 hektarja v kosu. Čudovita zemljišča, prav kulturna krajina je. So škarpe, 4-metrske škarpe, grejene iz takih skal, pred ne vem koliko leti. In sem se spraševal, pa kdo je to delal? Ej, najverjetna stvar. Sem šel na občino, mislim, na sklad za kmetijska zemljišča, vprašal, če se da to najed, so rekli, ja. Še so izpit za kmeta sem naredil, tako da... sem sprožil to procese za najem zemlje in leta 2008, februarja, sem potem točno na moj rojstni dan sem dobil odločbo, da je zemlja. Tako da sem rekel, hvala, evo, vse je tako, ful takih znamenj, bilo tudi malo mističnih. Vse 2007 smo rekli že, pa to bo naše, smo že delali. Tako da smo poti utrli nek prvi vrtiček, ki se 2007 nastal, ne. Potem so pa ljudje spraševali, če bi lahko prišli zraven, pa tako pa so počasi pripričevali. Čez zimo večinoma nismo bili tam, čak je 2007-2008 ne, 2009 sem pa že bil tam, pa 2010 sem bil v Ljubljani zaradi očistimo Slovenijo, 2011 sem bil tam, 2012 sem spet bil v hiši na obali zaradi očistimo Slovenijo, letos bom doma v prikolici. Drvo imamo, pečko imamo v prikolici, toplo imam, tako da mi nič ne manjka. Zdaj imamo še dodatne solarne celice. Ne? To je zdaj pisto peto leto, kar smo na najeti zemlji. Če ne rabiš denarje, kako pa ti mi spomljana prideš v Kopare nazaj? Kako ne rabim denarje? Kdo rekel, da ne rabim denarje? Kako pa jeste rekel, da ne rabiš denarje? Nisem rekel. A sem rekel, da ne rabim denarje? Ne, da nimaš službe. Ne, rekel sem, da nimam službe, da ne rabim službe. Da rabim službe, sem rekel. Denarje, nisem rekel. Kako pridem sem? Aha, ok. Človek mora biti malo iznajdljiv. Ena od stvari, ki jih ugotavljam v mnogih ekovaseh, doskrat na začetku je prikoličarsko, pa tako, neki šatori, tako malo cigansko. Dokler se ne vzpostavi infrastruktura, pa nek sistem. Takrat pridejo tudi službe v okviru ekološkega naselja. Marsikje se znajdejo, da neki minimum držijo. Recimo, če nekaj smo že govorili o tem, mislim, da je v Šlosk, če treba na robe povedati. Eno ekološko naselje v Nemčiji so rekli, bomo imeli pač minimalne plače, kjer 17 ur delaš na teden, to je njih minimum za delo, imajo minimalne plače in s tem imajo tudi socialno pa zdravstveno zavarovanje pokrito. To imajo uradno, imajo prav firmo, ki za to skrbi, da so vsi zaposleni not. Poleg tega pa delaš čudo drugih stvari, ne? Tako da se na ta način znajdejo. Mi smo zdaj večinoma brezposobni, delamo preko avtorskih pogodb, večinoma za zaslužek uradno. Jaz sem avtor par knjig, tako da preko knjige nekaj zaslužim, preko predavanj nekaj zaslužim, večinoma preko avtorskih pogodb spet. Sicer niso neke velike zneske, tako da jaz imam mogoče par tisoč evrov na leto vsega skupaj, kar mi denarja pride. Pa še to vse pa radim za neke zamreževanja, letam naokrog. Pač iznajdemo vse, pa neke skromnosti živiš, ko v bistvu ne rabiš veliko, ne. Zdaj vi grete v službo, pa vam ostane 200 evrov. Ne? Jaz pa ne grem v službo, pa imam 200 evrov, pa smo na istem. Ne? Se razumete? Ja, vi ste razsuti, jaz sem pa ja, leteči. Ne? In če bi bila družba zdravo organizirana, potem bi infrastruktura bilo ravno toliko, koliko je rabimo, da naša družba pa naredi neko infrastrukturo, ki je to presežna. Če vas praša, koliko infrastrukture da naše družbe uporabljate, vseh teh broadbandov, pa nekih avtocest. Avtoceste so za industrijo, ampak vi še vseeno prispevate, da ta stvar laufa, ne, in živite z njo. Tako da mi porabljamo mogoče 5% infrastrukture, tako kot možgano, ne, se to pišemo nekje smo isto. Namesto, da bi bila družba tako narejena, da da posameznik dejansko v svojem lokalnem okolju izkorišča čim več infrastrukture, ki jo potrebuje, ki jo rabi. In ekološka naselja spet teži ob temu, da infrastruktura služi človeku, ne, neko nekim imaginarnim subjektom, takim in drugačnim. In potem ne rabiš toliko davkov, potem posameznik lahko denar usmeri direktno nazaj vase. Zato, če bi bila družba pametno organizirana, bi bila avtonomija lokalne skupnosti čim večja. In bi samo višek, kako bi bilo, naj bi šel ves denar neko centralno stvar, v Evropsko unijo, a ne vem kam, pa potem oni delijo denar. Potem se može nek razpis prijaviti, ko je milijon dokumentacij. In možda postati tak šok poročil, da za tisti denar in si postaneš čist uradnik. Namesto tega, denar, ki ga mi zaslužimo,
ves ostane nam, plačamo desetino višjemu organu. In tisti višji organ, občina recimo, zbere dan upis lokalnih skupnosti in desetino plača državi. In država poskrbi za infrastrukturo, ki služi vsem nam. Za ceste, za telefone in podobno. To bi bila zdrava družba. Danes pa gre vse nekam in potem ti pojma nimaš, kaj se s tem zgodi. In potem si polno ljudi med tem žepe napolni in potem pomamo proteste, ne? Kar se danes dogaja. Zato, ker ne veš, kaj se dogaja. Ne? In iz te nevednosti pa iz, kako bi rekel, netransparentnosti delovanja družbe pride do veliko problemov. V majhni skupini je veliko težje pač varati, narediti neke mahinacije, ker se poznamo. In če poznaš človeka in boš videl, da bo prišel nekam na kavico ali pa kaj zdaj se bo sedel, pa bo imel, tako mu bo oko delalo ali pa nekaj. In veš, čuj, kaj pa je narobe? Ma nič, nič. Nič ni narobe, ne? A res nič ni? Ja, nič ni, ne. Potem bo nekdo opazil, da nekaj zmanjkalo. Jaz sem spomnil, da je njemu to delalo na obrazu, moram reči, Joža, ker ti veš, kaj je zvon? Lažje je, ker ga poznam. Če pa nekoga ne poznam, pa še vedno lahko nekam zgine, gre nekam na dopust, ali pa nekam na Cipra, ali pa nekam, ne vem, na Havaje, ali kaj zvem kam. In potem se sprašujemo, kam gre naše bogatstvo. V bistvu, to v knjigi Ekološka naselja in trajnostna kultura bivanja, ta nova knjiga moja, pišem, da je na meseju, sem je v bistvu taka čudaro misel, trna se mi zdi super. 98% denarja današnjih družbi je imaginarnega in kroži v nekih mahinacijah, nekih špekulativnih schemah. 98%, torej 2% denarja samo služi konkretnim stvarem. To so naše plače, to so naši nekaj konkretnega mladištvo, naše kmetijstvo, česno, naša industrija, naše gospodarstvo, konkretno gospodarstvo, vse ostalo pa so neke špekulacije. Zakaj? Zato, ker je metanje dreka po zraku postalo donosno. V bistvu, v naši družbi je tako. Vržeš nekaj zrak, pa pade malo več dreka nazaj dol. Tako je. Zdaj si predstavljate, da ste vi kmet, pa imate gnoj, ne? In da se vam to dogaja. Da ko mečete gnoj po zraku, da ga več dol pade. Kaj boste počeli? Metali boste drek po zraku, ne? In potem bodo vsi drugi ljudi videli, da če mečejo drek po zraku, da ga več dol pade in to začnejo delati. In to je današnje gospodarstvo. Metanje dreka po zraku, ne? Vsi imače drek po zraku, ne? Wow, le, vloži ti, aj, bo dnar prišel in potem ta bor zaponi tiste delnice in donosi in ne vem kaj vse. Posebej FedEx in razne špekulacije z menjalnimi tečaji in podobne stene. Imače drek po zraku, ne? In potem malo dreka ostane, da bi dejansko gnojil konkretne stvari. Ampak nihče tega ne bo šel prepovedati, zato ker smo se to zapletli in je večina stvari tam not uklenjenih našega bogatstva. To ni bogatstvo, to so samo številke. In potem nič ne ostane za konkretne stvari. Zdaj, če bi vsi ti ljudje, ki so upleteni v te špekulacije, če bi svoje delo upletli v konkretne stvari, veste, ko bi bili dejansko bogati. V vasi sem se pogovarjal z eno vaščanko in smo prišli do tega, da zakaj današnja civilizacija, današnja kultura ne pušča nobene dediščine. Puščamo smeti. Zaslužiš denar, zakaj ga porabiš? Za iPhone, za novi LCD televizor, za neko pohištvo v svojem stanovanju, za neko lučko na poslo. In kaj bo to postalo? Smet. Tam, kjer ja živim, so škarpe, 4-metrske škarpe, ki jih je nekdo delal. Zato, da si je izboril svojo zemljo. In to je tako inteligentno narejeno, da vidiš, da je z ogromno modrosti to zidano. Kako je to nagnjeno, kako je potem ta voda speljana v eno zajetje, ki ga zdaj ni. In ker ga bomo mi obnovili, ker bomo obnovili tisto staro kulturo, da bomo pozovali, kaj so bili takrat naumili. Ne? Danes ljudje živijo v tistih umetnih bajetah, iz umetnih materijalov, kupljenih v raznih nakupovanih središčih. In kaj bodo za sabo pustili? Nič. Neke razvaline. Pa kupe smeti za sabo. Ne? Tako da obnavljanje družbe pomeni odmikanje ljudi od nekih umetnih svetov, konkretno stvarnost, ki te bolj zadovolji, ki te bolj sreči, ki tudi za sabo nekaj pusti, nekaj kvalitetnega, ne, za prihodnje generacije, da se lahko učimo sami iz življenja, pa potem prihodne generacije od nas. Ampak ta premik narediti je pa velika stvar. Posebej pri teh, ki toliko služijo s temi zadevami, ne, prepovedati to, kako reči, dost. Kaj konkretno lahko mi naredimo? Ja, vse to je tisto vprašanje, kaj konkretno lahko mi naredimo? Ne? Enostavno, ste gledali slučajno film La Belle Verte? The Green Beautiful. Če niste, zelo priporočam.
ko je prišlo do kritične mase ozaveščenosti ljudi, ki ste rekli prej ozaveščenost, ne, kritična masa ozaveščenosti ljudi, ko je do tega prišla, so ljudje enostavno začeli nositi vse stvari, ki jih ne rabijo stanovanje in jih samo znosili na ceste. In so vse zamašili, pustili so avto in so šli. So rekli, mi tega ne rabimo, mi gremo živeti na rabo. In te nobene več ne more ustaviti, če nas je toliko, recimo, če gre 30% ali 50% ljudi reče, mi tega več ne rabimo in gremo živeti na rabo. Kaj ti more potem? Ampak, veste, koliko jajc je potrebno za to? Mislim, ne da delamo zdaj palačinke, ampak koliko jajc v smislu poguma je potrebno, da res velika količina ljudi to naredi, da se odloči. Posebej, ker ne vemo, je prostor, lastništvo, to je še ena od zablod. Lastništvo je danes definirano na papirju. Papir. Jaz sem kupil in imam apsolutno last nad tem, lahko delam s tem, kar hočem. Lahko celo nič ne delam s tem, če hočem. Stvar stoji, noben je nič rekel. Razpade, uniči, jaz sem lastnik. Lastnina ni definirana z neko odgovornostjo, neko skrbjo za stvar, kar je bilo v nekih zdravih družbah, nekoč, davno. Potem je pa prišla ta lastništvo po papirju, ker je čist mimo. In potem jaz lahko s tem nekaj špekuliram, da stvar postane vredna, ne vem koliko, zato ker je v današnji družbi pridobila vrednost, naredi nakupovano središče, ali kaj za kaj. In postane stvar vredna zaradi tega. Vse vete, koliko zdaj špekulirajo s tem. Špekuliranje z lastništvi je huda stvar. Pa tudi to, najemnina, ki temelji na plačevanju. Ogromno stvari pri lastništvu je čisto skreganih. Zdaj spremeniti spet v naši družbi ponovanje lastnine, ko rečejo, moraš imeti lastništvo zemlje. Kako lahko rečemo to? Da moraš biti lastnik zemlje. A vidite, kaj govorimo? Kako sem lahko jaz lastnik zemlje? Se spomnite, kaj sem jaz rekel zemlji? Jaz nisem rekel lastnik, jaz sem rekel, jaz sem tvoj. V bistvu, mi smo, kvečemo, lahko gostje tam. In se moramo obnašati kot gostje na tistem področju, ki ga zasedamo. S spoštovanjem priti tja, ne? Ne pa priti z... Zdaj sem pa raz tukaj, sem pa jaz naredil, kaj jaz hočem, ne? To je ta zahodna civilizacija. Ne vem, če poznate pojem mlada in stara družba, oziroma kultura. Mlada kultura, stara kultura. Poznate ta dva pojma? Mogoče ste slišali za njim, ampak kaj je bistvena razlika med mladimi in starimi kulturami v zgodovini človeštva? Stare kulture so preživeli tisočletja, nekateri pravijo celo 10 tisočletja v sožitju z naravo, razvile so zelo na vides primitivne tehnologije, ampak take tehnologije, ki so jim omogočale preživeti skozi tisočletja. Ne? Prenašale so se z generacijo v generacijo, nadgrajevale so se, torej niso bile statične. Ljudje so se učili z generacijo v generacijo in niso poškodovali okolja, v katerem so bivali. To je najbolj bistvena stvar. Oni so lahko tisočletje preživeli, brez da bi uničili okolje. Postavili so si meje, tudi glede števila ljudi, ki je zasedalo določeno področje, tako da niso izkoriščali naravne vire, naravnih virov čez meje. In primerov takih civilizacij, takih kultur je ogromno po vsem svetu. Mi mislimo, da smo zelo razviti, zato ker imamo računalnike pa avte. Dejansko pa so te kulture dosegle tudi zelo visoko raven komunikacije, visoko raven jezika, torej nimajo nekih bubli, bubli, bibli ne, jezikov, ampak imajo zelo razvito komunikacijo jezikovno. Zelo visoko duhovno razvitost v nekem takem elementarnem smislu, brez kompleksnih sistemov duhovnosti. Zelo preprosta duhovnost, zelo v stiku z okoljem in tako naprej. No, med teko mlade civilizacije, ali se da vprašam, kdo je recimo to, a to je recimo kot aboriđini? Ja, recimo, aboriđini, bušmani, plemena v Amazoniji, plemena v stara indijanska plemena, ki so obstajala v Srednji Ameriki, večina njih. No. Kako? V Rusiji. Ja, stare ruske šamanske skupnosti. Ne. To so te civilizacije, ki jim je težko izslediti korenine. Vedno pa so, sporedno z njimi se pojavile mlade kulture, ki pridejo z drugačno mentaliteto, tako posesivno mentaliteto, mentaliteto zasedanja prostora, izkoriščanja prostora in drugih ljudi. Veliko krat so, zakaj išče tisto besedo, genocidne, kar pomeni, da uničijo posamezne vrste in na tisto mesto postavijo tiste vrste, ki so njim koristne. Vse to še dovolj vas indijanci. Ja.
večina mladih kultur, ampak recimo tudi Azteki pa Inki so bili v bistvu mlada kultura. In mlada kultura samo sebe uniči, ker si ne zna postaviti meje. In če gledamo sami sebe, si znamo postaviti meje, ne znamo. Civilizacija kot kultura. In taka kultura vedno samo sebe uniči. Zgodovina nam kaže in Rim, in Grčija, in Mezopotamija. Vse to so bile mlade kulture, ki so preživele, par stoletij preživijo, potem pa same sebe uničijo, ker si ne znajo postaviti meje. Naša kultura je dosegla visok tehnološki razvoj, našla je naravne vire, energetske in siceršnje, ki so jim mogoče tak razmah, kakršne je poživela. Ampak s tem si postavljajo tudi temelje veličasnemu polomu, katastrofi, ki jo lahko uniči. Ne. Zato... Še dobro je tako. Ja, še dobro je tako, ja. Tiste, ki bodo preživeli, bodo v svoje življenje vnašali vrednote starih kultur. Konec sveta 22. decembra. Kome čakam? Mislim, jaz si želim, da bi bil res na nek način. Vsaj socijalno, ampak nimam nobenih zdaj napovedi, da bi zdaj... Kaj pa od Anastazije? Anastazija. Ja, všeč so mi njene ideje, zelo so mi všeč misli, taki, tista poezija življenja, poezija, ki se tudi takne tu notri. Bivanja, sobivanja s svetom, zelo pogumne misli, kar se tiče politike, vnesimo ljubezen v politiko, ljubezen je temelj našega bivanja, ne? Kako vnesti ljubezen v politiko. Ja pač, kaj pa je temelj, mislim, odnos med moškim in ženskom, družina, to so temeljne vrednote, kako to ni pomembno v politiki. Ne? Vsej, zelo mi je simpatična, moja prijateljica je poslala predsedniku države pismo, spoštovanje, gospod predsednik, ali mi lahko prosim poveste, kakšen je ideal človeškega bivanja? Hvala. Odgovora ni bilo, upam, ne verjamem, da bo. Zdaj, če vas vprašam, kaj je dal človeškega bivanja, še vi mi verjetno ne znate povedati, ne? Ampak to je temelj. Kaj pa delamo? Govorimo o gospodarstvu, o rasti, o ne vem čem, čekaj. Kaj pa je sploh ideal? Kam sploh gremo? Tako da bi rekli, ful imamo hitr vlak, ful dirkamo, super tračnice. Čekaj, kam pa gremo? Pa se ni važno, samo našivamo, wow, kak the best, ne? In to je naša družba, imamo ful dolgo kompozicijo, največji smo, najboljši smo, wow! Kam pa gremo? Pa se ni važno, viš kako je dobro, viš kako gledaj, ful dobro sedeži, samo ne, ful udobno. Pa internet imaš, ej, čekaj, ampak kam sploh gremo? Pa rastemo! Mislim, a je to samo sebi namen, da gremo, ali imamo sploh v glavi, kam bi radi prišli, kam bi radi prišli, ne? To je nekdo je rekel, ne, moj priljubljeni kraj nekje drugi. To pomeni, da se nekako premikaš, ne? Vse, če bi bili zadovoljni tukaj, kjer smo, pa bi šli kam na dopust. Mene zdaj nikamor, ne bi ga grem na izobraževanje, grem se nekaj učit, grem nekaj spoznavati, ne? Ali pa nekaj dat. Na dopust se gre zaradi spremembe okolja. Ja, se spremembe. Tučite nekje lepo, vsa so, da malo zamenjaš okolje. Ja. Mogoče pa tisto prvotno okolje, kjer ti je drugač super, ne boljš, še bolj spoštuješ, veš, bil sem tam, grozen je, zanače, še, zdaj vidim še nekako mi je doma zares lepo. Super, bravo. Torej, čim več na take dopuste, pejte nekam v Rusijo, Sibirijo ali pa nekam, ne vem, v Bolgarijo, kar, no sve, posodje lepo. No. Ne, jaz imam rad popotništvo, ne, nimam rad turizma, rad imam popotništvo. Razumete razliko? Dobro, ne rabim razlagati. Popotništvo je čudovita stvar, neko drugačnega duhama, kot turizem. Ena prijateljica mi je pojamrala, da je bila starši na dopustu na Hrvaški obali, in so oni 14 dni sedeli na plaži in karte igrali. Kaj se hotla sem priti malo pogledati, če okolico, nekam malo potovati, spoznati ljudi, ne? Oni pa so v tisti isti skupini sedeli na plaži in karte igrali. To bila res taka sprememba okolja. Ne? To so tudi časih, smo se spraševali kot študentarija, ne? Pa zakaj bi šli na maturanskega, pa tam zagonili na nekoliko krat časa za pot, če potem tako si samo pili pa žurali. Ne? Lahko doma ostanemo, pa prihranimo ovaj denar, ki ga bomo uporabili za potne stroške, pa doma ostanemo, pa isto počnemo. Ne, gremo vseeno. Tako da je potrebno neka odprtost duha, da sploh lahko si popotnik, ne? Da zaznavaš druge kraje. Ne? Nekdo je rekel, modrec vidi več zna vodnjaka kot tepec z vrha planine. Ne? In tako da, če imam odprtost za nove kraje, potem lahko jih res doživim. Če pa nimam, pa pač tam bluzim, pa sem res oni turist, kako jim že reče?
Sem rečel ruski, ampak ko pride. Kaj sem? O, slikal sem kosa, o, medveda, o, gremo domov. Ne. Videl sem dve stvari, ki sta atrakciji, ne znam pa videti tistih finih, nekih subtilnih elementov v naravi. Ne. Spet pri zavedanju smo, ne. O zaveščenosti posameznika. No, jaz, ko sem bil v Turčiji, smo se šli potapljati na koralni greben v Rdečem morju. Ne. Jaz sem se tam počutil, ni mi bilo prijetno, sem se spraševal, zakaj. Veste, kaj sem ugotovil? Ne počutim se prijetno, ker temu kraju nimam kaj dati. Prišel sem jemat, prišel sem nekaj črpati tam, kao, neko lepoto uživati. Po benem sem vedel, da nisem gost, ampak da sem v bistvu ulje z je hrvaška beseda. Usiljivec sem v tem prostoru. Nisem bil povabljen. Recimo, jaz doskrat pri rastlinah, ki jih nabiram, divje rastline, recimo, ko jih nabiram, jaz opazujem, kako se mi rastlina pusti utrgati. Ne vem, če ste bili kdaj pozorni na kako tako malenkost, ne. In če vidim, da se zlahka trga, je pravi čas za nabiranje in mi rastlina me pusti, da jo vzamem. Ne vem, koliko krat smo poslušni do tega, ne priješ, trgaš, ko poješ. Danes sem recimo nabiral na obali divjo peso, za dan že špinačo in se tako lepo trgala. Prav tako užitek je bilo trgati. Prav hvaležnost sem čutil do nje, ne. Ona, zato, da je tam, da je zrasla. In jo trgam malo, da je ne poškodujem, da še vedno lahko lepo raste. Ne. Tudi divji por sem trgal in sem ga potrgam par rastlinic, da tiste, ki so še ostale, da bodo imeli več prostora, da se razrastajo. Ne. Nek čut za tisto, kar počneš v okolju, v katerem bivaš. Ne. Tega nam doskrat manjka. Ne. Se vem, da ste tukaj taki, ki ste že ozaveščeni, ker ste prišli baš to poslušati, verjetno ste, ne. Je pa izziv potem širiti to v širše okolje. Ne. Ravno en citat je, v katerem zelo razmišljam, ravno na Facebooku se nas objavil to. Duško Radović je rekel, ko je nekdo neumen, mu še tega ne može dokazati. Zdaj, če je nekdo neumen, ne, pa, ej, kako sploh, s kakim argumentom? Ne? To je kot tisto, ne, če se nekdo dela, da spi, ga ne može zbuditi. Mislim, zakaj pa čutiš potrebo, da moram dokazovati, da je neumen? Daj, sej. Ne, problem je, ker neumnost nekaterih ljudi zadeva veliko drugih ljudi, ne. Za to gre. Tako da, mogoče mu ne rabim dokazovati, da je neumen. Samo... Zdaj, tukaj na tem, da kako narediti, da ta neumnost ne bo zadevala po ljudi. To je v bistvu mogoče boljše vprašanje. Ja. Sej, v bistvu prvo vprašanje, ki se postavi, kako je sploh možno, da je neumen človek, prav butalci smo, ne, da postavimo neumnega človeka za svojega šefa, ne. Mene pa še zanima vaš odnos do vire. Dobro vprašanje na te točke, ne? Se upravičujem za ta smeh, ampak ja, tako bi rekel, obstajata dve področji v našem življenju. Svet realnosti, neke stvarnosti, o kateri se nikoli ne kregamo. Jo sprejemamo, vsi se strinjamo s tvarnija, ne? Tu ne rabimo vere, sploh. Obstaja pa drugo področje, pri katerem se doskrat skregamo. Zato, ker samo verjamemo. En verjame tako, drugi verjame drugače. Ne? Tukaj pride od raznih konfliktov, od raznih nestrinjanj, sporov. Dobro je rekel, spet Duško Radović, Duško Radović je tak car, meni on je res car. Je rekel, samo da se spomnim točno citata, en drugi mi gre po glavi, pa ga bom povedal, mogoče moram tega prvo povedati, drugi priša. Ni vseeno, kateri veri pripada Bog, v katerega ne verjamemo. Malo je komplicirana misel, ampak bistvo je to, ne? Zdaj, če pride nekdo pa reče, jaz nisem kristijan. Pa sem jaz kristijan, ne? To lahko moj odnos do tega človeka zelo spremeni. Ali pa če reče, jaz sem musliman, jaz pa ne verjamem v Allaha. In potem moj odnos do tega človeka se spremeni, če sem jaz neke druge vere, neke druge pripadnosti. Tako da vera doskrat je taka površinska oznaka, ki me
veliko krat oddaljuje od naravnega okolja, od življenja kot takega. Anastasija, zelo dobro, ena super zgodba je, ko so ljudje govorili direktno z Bogom, so se pogovarjali in potem je prišel nek svečenik, ki jih je prevaral in je postavil cerkev in je rekel, da se pa samo tu lahko pogovarjate z Bogom in so ljudje izgubili sposobnost govoriti z Bogom kjerkoli. Potem so se pa v enem trenutku zavestili in so rekli, hej, mi ne rabimo tega poslopja, da se pogovarjamo z Bogom, lahko govorimo kjerkoli z Bogom. In so šli ven in so se začeli z Bogom pogovarjati posod. In novi svečenik je tam zvisel. In institucija doskrat poskuša vezati ljudi nase zaradi različnih namenov. Ne? Tako da vera v neko transcendentnost, nekaj česar ne moramo razumeti, se mi zdi, ne, kako bi rekel, jaz bi temu reči rekel odprtost. Odprtost me ne moti, mi je super stvar. Odprtost za nekaj novega, za nekaj drugačnega, nekaj, kar presega moje čute, moje sposobnost zaznavanja. Celo po mojih nekih osebnih prepričanjih je zelo možno, da obstaja neka inteligenca, nek Bog, neko bitje, ne vem kaj. Ne verjamem pa, da je katerikoli sistem, ki je kadarkoli v zgodovini bi postavljen, da je da ni šel skozi človeške roke, tako rečem. Tudi če je prišlo iz neke transcendence, je bil človek vmes, tudi zato, ker je v besedah izraženo, ker to, kar berete danes, je prevod od ne vem koga, šlo skozi milijon rok. Čist primer, dva svečenika sedita pa pripisujeta neke stare spise, starejši in mlajši. In stari svečenik pripisuje in v enem trenutku stane, stopi do stene, začne z glavo trkati po zidu in govoriti. Mladi svečenik stopi do njega in reče, oče, kaj je bilo? In on reče, celebrate, not celebrate. Veste, nekdo se je zmotil pri pripisovanju nekega starega spisa, ker smo ljudje, pride do pomote, ne? Kao proslavljajmo, proslavljanje, ne celibat, ne? To je bistvo sporočilo tega. In dostkrat pride do ključnih stvareh v našem življenju, ki se držimo sveto, zato ker verjamemo v njih, ne? Ne, če poznate zgodbo o Hrenovki. Poznate zgodbo? No, glavnem, hčerka pride k mami pa reče, mama, zakaj moramo končke hrenovk stran rezati, pred njih spečemo? Pa mama reče, pa daj, veš, kaj jih nekaj delam. Pa daj, mama, povej, no, pa ona reče, ja, pa pet babice vpraša, to nekaj tam očila. Pa gre mama, hčerka k babici, pa reče, babica, zakaj moramo končke hrenovk rezati? Pa daj, plus me bih štrikam, nekaj delam. Pa babi, daj, povej, no, vse nič takega. Pa ne vem, prav babica vpraša, to nekaj. Pa gledam, punčka, stari prav babici, v dom za ostarele in reče, babi, daj, povej mi ti, zakaj moramo te končke stran rezati. Pa kaj praviš? Končki hrenov, zakaj moramo stran rezati? Kaj? Še vedno doma žele, pa nima te večje ponve že enkrat, no, bi se šla pokupi, no. Zdaj, to je primer, nekdo nekaj ponavlja, zato ker je nekaj slišal, niti ne ve razloga in današnji drugi imaš se kaj takega. In mladi ljudje, ko pridejo malo, ne vem, stik z nekimi drugimi kulturami, z drugimi navadami, potem postavljajo to vprašanje stare tradicije, ne, v veri je polno iracionalnega, ne. Ravno sem gledal pred kratkim dokumentarec Religious, zelo priporočam. Tak, zelo, en stand-up comedian, torej stand-up komik, hodi k zelo konzervativno desničarskim vernikom v ZDA in je postavlja samo zdravo razumsko vprašanje. In je tako smešno, meni je tako smešno. Ko en tip, ki je kao Jezus v nekem kako bi rekel, park Jeruzalem, kjer uprizarjajo vsak dan življenje Jezusa in razne prizore iz bibličnega življenja. Ne? In on samo temu Jezusu postavi par takih zanimivih vprašanj in v bistvu je zelo težko odgovoriti. Še boljši pa mi je guverner, en guverner z Juga Amerike, ki verjame, da je sveto pismo absolutna resnica. Ne? Torej vse, kar tam piše, je absolutna resnica. Svet je 5000 pa nekaj let star, dinozauri so v bistvu izmišljija, ker jih ni v svetem pismu omenjenih. Vse se je začelo zadovoljno na nebo, apsolutno, kot piše sveto pismo. In on reče, ampak čakaj, kaj pa evolucija, ne? Vse bo bilo znanstvenik, kot ko razmišlja, da je evolucija pač neka resnica, ne? Pa ga zelo ga vabi k nekemu zdravemu razumu, pa k inteligenci, ne? Kaj pa inteligenca, ne? Pa možaka reče, ja veste se, da postaneš guverner, ne rabiš narediti inteligenčnega testa. In potem se zave, kaj je rekel in tako kar na obrazu nekaj zaigra. Tako da, no, glavno on postavlja religijo zelo na laž, zelo išče racionalno temelje religije.
Moje mnenje, ki ga tudi postavim v knjigi tele ekološko naselje in trajnostno kulturo bivanja, da družba mora imeti vedno sposobnost stisniti reset bombe. Torej, reset. Gremo na nulo. Gremo postaviti pod vprašanje čisto vsako stvar v našem življenju. Jaz to naredim v knjigi Človek na vodilo za uporabo. Rečem, a znamo srat? Ne znamo. Imamo školjke, oddaljili smo se od naravnega kakanja. Čisti temelj bivanja. Ne? Čepe bi morali, pa smo preveč hromi, da bi sploh čepeli. Ne znamo, tako se jaz sedim takole, ker je najbolj zdravo, ker mi noge ne rabijo trpeti, ker moje vene, jaz imam rad svoje vene. Mi pa jih pač ne znamo več metrati, ker ne znamo niti začutiti, kaj so vene. Dvignem noge, da mi kri lepo teče v nozma na vzgor. Super dobro se počutim, še te zunanji robovi nog so mi lepo zmasirani. Otroci radi dvigujejo noge, radi sedijo po turško. Potem pa jim rečemo, ne, ne smiš tako sedeti, ker naša kultura tako zapoveduje. Ko sedi za mizo, moš ko jesti. Ker moraš biti kulturen. Mislim, postaviš sam sebe v kalup. Bono. Potem, če se sedeš takole, pa ješ malo po živalsko, ne? Ne, pa to se ne spodobi. Mislim, kam smo prišli, ne? Tako da postaviti pod vprašaj čisto vsako stvar v našem življenju, tudi religijo, ne? Sem za to. In zgraditi neko humanistično religijo, če že o tem govorimo. Religija pomeni povezovanje. Pa religijo uporabljamo, da se kregamo, da se ločujemo drugo drugega. Jaz sem kristijan, ni musliman, ni ne vem kaj. Tako da, če bi šli do korenine religije, pa našli povezovalne stvari med njimi in v religije vedno prinašajo vrednote, ki so dobre, povsod jih imate. In v katoličanstvu, in v protestantizmu, in v islamu, in v povsod so vrednote temelj. In te vrednote so vedno dobre. Potem pa kaj na tem zgradijo razne institucije, pa ena čudna kolobocija, ki je doskrat bolna, če smo iskreni. Upam, da nisem preveze štrikal se, ampak. Amen. Jaz bi mogoče samo dodal definicija besede vera pa religija. Ne? V bistvu vera je posameznikovo občutje te višje sile, pa kakorkoli jo definira. Religija je pa v bistvu nek skupinsko čaščenje tega. Bravo, hvala. V bistvu pojasne večino problemi. Ja, super. Vera kot individualni nek odnos s nečim, super stvar. Ne? Zdaj, ker marsikaj ne moramo si pojasniti, pač nimaš druga, kot da verjameš. Ne? Če ne možeš pojasniti, pač. Zaupaš nekaj. Kolikokrat sem men, občutek svetosti v življenju, greš nekam, nekaj se ti zgodi, pa rečeš, to pa je nepojasnljivo. Ja, ampak je izkustvo, vera pa več kot izkustvo. Se men se je to zgodilo v Indiji, sem se srečal z enim mistikom in sva se zapričala, sva imela en 4-urni pogovor, ki je bil tako razsvetljevan. To je bil pa taka izkušnja, ki bi vsakom privoščal. Ko tam sediš in on nič druga ne dela, kot ti samo vprašanja postavlja in imaš tako ogledalo pred sabo, da ti nič ni jasno. Zakaj si tukaj? Ja iščem se, ne? Aha, kaj pa misliš, da si, ne? Ja, tukaj. Kam moraš in da se najdeš, ne? Kje si? Tle. Ja, mislim, da sem tle. Ja, čekaj, zakaj pa prav hodiš tle okrog, ne, če sem tle? Ja, ne vem, mogoče bi mi kdo povedal, da se razumem boljše, ne? Aha, čekaj, torej v bistvu se ne iščeš se, ampak bi se rad razumel, ne? Ja, rad bi se razumel. No, kaj pa je tu za razumeti? Ja, ne vem, da vem, kaj je človek, kaj je človeškost. Čekaj, a ti si človek, ne? No, kaj pa je človek? To je... Ne vem. Descartes je rekel, da je človek, ne vem, mislim, kaj sem, veš, in potem razne, napleto sem, ne vem kaj. Veste, teorije razne, ne, no me gleda, pa mi reče, čuj, kaj si se ti tega naučil, ali to je tvoja izkušnja, ne? Pa jaz. Pa sem bil pametni, sem rekel, v bistvu sem se prvo naučil, potem sem pa imel izkušnja. Super, ne? Ne bi mogli biti obratno, ne? Me je vprašal, pa sem rekel, pa kako naj obratno, ne? Pa odkud si se to vse naučil? Po šoli, pa iz knjig, pa tako... Kako ti je narodno, ne? In potem me tako gledam, neče, veš kaj je človek? Veš kaj je človek? Me reče, kaj, kaj? Pa čakam, da mi odgovori, pa reče, veš kaj, človek je vreča informacij. Pravo.
Mi so meni rekel, da sem ne uspel. Vreča informacij. In potem je še dodal. Veš, kaj se zgodi, če informacije vzameš stran? Nič ne ostane. Katastrofa. Veš, kako se počutiš, ko ti nekdo tako reče v faco. In potem, ko mi je naslednje vprašanje postavljal, vem, da vreča informacij govori, ne? Druga nič ni, ne? In govorim še vedno, kaj Bog? Ne, kao, kaj še iščeš tu, kaj še iščeš tu? Sebe, ne, sebe, ne, zdaj tebe ni, ne? Ja, ne vem, razmišljam, ne vem, še o Bogu, pa tako, huda tema, ne, mislim, kaj pa je Bog sploh, ne? Že sam ne vem, kaj se tam, kaj bom o Bogu sploh povedal, ne? Težko vprašanje, no, potem začnem razlagati nekaj, kar sem se naučil, govorim tisto bla bla. Tako se počutim, če bi bla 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 govorim, bi bilo čisto isto. Ne? Ampak tisto je vsaj neko, nek smisel, bilo nek pomen. Ne? Govorim in on me gleda in... dobro, ne? Bravo. Tak dobro, tak dobro palca ima. Tako se je smehljal pa me gledal. Mislim, zelo me je spoštoval, spoštovanje, ni kazal zaničevanje, ni bil zvišen do mene. Super človek, res pravi mistik. Bil sem prazni gurujih, pa vse živa, ampak vsi guruji so tako, follow me, follow me, show me the way. Vse te ne posluša, sploh te ne vidi, ne? On samo follow me, I will teach you, you just follow me, I know the way, I know the Bhagavad Gita, you follow me, Bhagavad, Upanishad, I know everything I know, you just follow me, I know the sadhana, I know the way. Poglejte si film, Kumare. Če še niste. Kumare. Koko kumare, ne? Samo da je kumare. True story of a false prophet. Resnična zgodba o lažnem preroku. Carstvo. Ne bom videl v filmu. Samo pejte domov, najdite ga od nekod, zvohajte na belo, na črno ga pridobite. Samo pogledajte film, ki imate. Se toliko nasmejali, pa toliko uživali ob taki lepi zgodbi o enem človeku, ki je naredil eno tako pogumno stvar v življenju. Ok, v glavnem, ta možakar mi potem še postavi par takih lušnih vprašanj in je rekel spet, kar sem mu o Bogu povedal, odkot sem se naučil, pa sem rekel, da najprej sem bogat spoznal skozi našo kulturo in tradicijo. Ful dobro se čuje. Tihani Boga omrlja. Ma ne, vede so bruhovina ljudi. Vede so bruhovina ljudi. In se mi ko smehlja. Vede so bruhovina ljudi. Če bi bilo kakšno leto prej, bi mislil. Želivec! Kaj je storil? Užalil je vede, užalil je pisatelja vedi. Vse guruje in nasledstvo in tako naprej. Ampak takrat sem že vedel, ne? Še posebej po tem pogovoru, kaj dejansko povedal. Ne? Nekdo je prežvečil, pa je spljuno in jaz to jem. Ne? To mi je hotel povedati. Ker nimam stika z bistvom, nimam stika z... Ker nisem moj izkušnje. Jaz sem se samo nekaj naučil, nekaj ponavljam kot papagaj in mislim, da se stiku s svetom, z življenjem, dejansko pa pojma nimam. Ne? In ko sem šel od tistega človeka, jaz sem bil prazen, ampak radosten in srečen. Ker mi je tudi povedal, jaz sem ga vprašal, kako se sprazni vsega tega sranja, ki ga nosim s sabo. In je rekel, nek se priješ, se gre, se pogovarjava, ne? Imaš kako tehniko? Če mi da tehniko, me bomo napolno z nečim, ne? Z nečim, neko novo nadlako mi bo dal, ne? Je rekel, nek se pogovarjava, ne? Pač, ne? Tako.
Potem sem se, mislim, potem, veliki mi je pomagal pri praznjenju tudi Antoni Demelo, nekaterega poznate, ampak nabavte si v audio obliki, vsaj v audio, imate tudi video posnetke, tale, kaj že, Wake Up to Life konferenca, na podlagi katere je narejena njegova knjiga Zavedanje, je cela posneta, prebrali ste, ampak če ga poslušate, je nekaj čisto drugega, ker tam je, ko on pove štos, potem se cela dvorana smeji, on se smeji in govori človeku, you're wonderful, you're wonderful, čudoviti ste, kako ste vi fajn, ko ste naredili, ej, kako je dobro, tisti smeh, pa interakcije z ljudmi, pa vprašanja, je čisto drugač, ko ga poslušaš. Kako? Razsvetljenje. Razsvetljenje je taka stvar, ki je, jaz ne verjamem razsvetljenje. Nešto. Da se ne pa nič prašati, pogleda. Vse smo vsi vreče informacije, tako da brez, je vse vredno. Super smo, glavno. Ampak meni je ta izkušnja s tem človekom je bila res religiozno, duhovno izkustvo, ki mi je omogočilo, da pogledam na vse stvari iz distance, da razumem, da so vsi sistemi izmišljeni. Vsi sistemi so izmišljeni. Od prvega do zadnjega, od krščanstva do islama, do vsega, vse to je izmišljeno. In mi smo del ene igre, enega plesa z življenjem takim, kakršno je. Ne. Lahko ga spreminjamo, če se odločimo, pa tudi če umremo, potem ne bo nič slabega. Ampak če se borimo, zato so oni filmi tako dobri, pa tudi sam nas se dotaknemo, ali Braveheart. Sede se na konju in mečem 3-metrskim in grejo. Za nek smisel, za neko življenje, ker je živ. Ne pa. Nekaj treba spremeniti. Pa bomo kaj spremenili? Pa boš ti začel? Če ti začneš, mogoče se tako. Če bova dva, mogoče kaj nadiva. A bi koga še drugega pripričala? Misliš, da bo sledil? In potem, dajmo spremeniti svet. Imam idejo, dajmo se dobiti skupaj. Kaj ti praviš? Kaj lahko naredimo? Ne. Ne pa mu novo. Takih ljudi nam manjka. Kjer res reče. Dajmo nekaj naredimo. Ti se vlagoval, imaš čuvalnost. Na, dobro. No. Samo vse naredil. Vse nikdo imamo jajc. Ne. Danes pa... Mislim, samo borili so se za neko svojo zemljo, za nek svoj prostor, za neko življenjske pravice kot narod, kot ne vem kaj. Danes, kaj pomeni narodnost? Biti narodno zavest, ne? Tako gledamo malo ožijoče do tega, ne, narodno zavest. Mislim, pa Slovenec, ne? Oni ponosni, da je Slovenec. Ali pa tako patetično včasih izpade na neki proslavi in Slovenec. Ni pravega onega duha narodnosti. Jaz ga ne vidim, ne čutim ga, ne vem. A mogoče slabo vidim. Da res ne bi prijeli, jaz sem pa Slovenica, se bom boril za svojo zemljo, za svojo pravico. On je kaj že tam na meji, no, Joško Joras, ne. On pride s tako držav. Na njegov košček zemlje, za tisto mejo, da mu premaknemo sem pa tja. Pa če kdo reče v teh nekih mejah, nekih te zalivi in podobno, tisti koščki zemlje, to je naša zavest, ne. Da pa ti se res povezan s tistim svojim koščkom, kjer živiš, pa da si znaš, iz tega poskrbeti za svoje življenje, pa ti povezan s svojim lokalnim okoljem in vedeti, kdo si dejansko tam. To mi je pri Anastasiji dobro, ker gradi nacionalno zavest na zdravih temeljih. Ne? Na tem, da sem jaz pripadnik nekega lokalnega okolja, in, ker sem del tega lokalnega okolja in jezika in neke kulture, tradicije, sem del neke skupnosti, neke družbe. Danes pa ta neko dostojanstvo človečko je to zašlo. Ne? Če sem ponosen na nek bolj način. Pridem tako, sem šančala in sem fraj, ne. Malo je pa neke teže, neke res moči, osebnostne moči, ki je za tem, ne. Mar se kaj napihnjeno. Zato je meni tako dobro, pridem v Evropsko komisijo, v Evropski parlament. Poleg sem res čel vsem, nimam neke drže kravate, da bi z neko zunanjostjo pokazal, tudi včasih smo skuštram. Tako da nisem po teh nekih kregljcih, ne, da bi pasal tisti svet, no, medelito, ja. Ampak prav spomnim se, tam se pogovarjam v Evropski komisiji z onimi glavnimi za odpadke. To so neki ful eminence tam, tam niti do njih ne moš priti, ne, vse zaprta vrata. Jaz tam stojim in on je ponižen pred mano.
pa se sprašujem, pa zakaj je ponižen pred mano, ne? Če on ima vso pravico biti tam frajer, pa šef pred mano, ne? Pa je ponižen pred mano. Pa sem videl pismo, pa jaz imam vseeno v bistvu neko moč. Nekaj imam, neko voljo ljudstva imam za sabo na neki drugi ravni. Poosebljam neke sanje, neke vizije, neke želje ljudi, ogromnega števila ljudi v bistvu. In s to držo potem stav, s tem spominom na ljudi, ki želijo živeti naravno, ki želijo živeti v nekih zdravih temeljih, zdravih prednotah. S tem stojim pri tem človekom, ne? Da se mi zdaj odkupajam. Na živ način, z živimi povezavami, ker sem ponižni, ker imam odprta vrata za vse, ne? Ko pridejo k meni ljudje, moja prikolca je odprta. Me kliče en Mačar, me ni bilo doma, je rekel, jaz sem s biciklom, lahko prispim pri tebi. Sem rekel, ti pejte tja, ne poznam ga, pojma nisem imel, kdo je. Sem rekel, da samo se zapelje, tam je šoto, lahko se vsede, vležeš noto, prispiš komod. Drugi dan sem prišel domov, zdravo, kak si super človek. Ne bojim se ljudi, moje vrata so odprta. Ne skrivam svojih podatkov. Vse te pravice, ono, zakon zaščiti pravic. Ne. Torej smo šmit nekaj, vse nekaj skrivali. V bistvu, zakaj se oni borijo za zaščito pravic, za zaščito podatkov? Ne zrad nas, ne? Zrad njih, ne? Oni imajo kaj zaskrivati. Mi nemamo kaj zaskrivati. Večina nas, no, kakih takih hudih stvari. Vse vedno imate kaj zaskrivati. Ampak, to je spet tiste pojem lastnine. Če imate vi skupino ljudi, ki se zaupate, potem si tudi delite stvari. Imate veliko manj zaskrit, ne? Če pa postavite družbo, ki je zelo anonimna taka, pa ki temelji na nekih skritih, skrivnih stvari, morate zelo skrivati, potem postane veliko strahu v družbi, se porodi veliko negotovosti, bojazni, raznih takih in drugačnih. Kako? Razpad. Ja, vse, enkrat bo razpadno. Hvala Bogu. Mladam, to prav super mi je, če preberete knjigo The Last Days of the Ancient Sunlight, The Last Days of the Ancient Sunlight, tam Tom Hartman primerja mlade in stare kulture. Prepotoval je pol sveta, obiskal na stotine starih skupnosti, starih kultur in jih primerja z mladimi kulturami. In ko to prebereš, ko vidiš, katere so bile zakonitosti, ki so vodile k propadu vse mlade kulture preteklosti, in ko opazuješ našo družbo, vidiš, da enostavno, če se ne spremeni, nima možnosti za obstoj, pa v bistvu niti sprememba ni možna pri taki velikosti, kakršno je dosegla današnja družba. Priživele bodo skupnosti, ki bodo gradile na takih zelo primitivnih vrednotah, ne? Ki bodo znali postaviti meje, ki bodo postale tudi odporne. Imunost, socialna imunost se mora porediti, individualna in družbena. Tako da postanejo trdno povezane, da jih ne moš uničiti. Da so zelo take, spezajo nekam, se skrijejo na neko zelo težko področje, kjer se ne da preživeti, pa ne tam preživijo. Se skrijejo v odline, tudi če bodo strupi, bomo preživeli. V glavnem, taka, ko oni, kaj so že žoharji, no? Se veste, kaj pomeni žohar, ščurki. Take skupnosti bodo preživele, ki so podobne ščurkom. Tako ful iznadljive, ful trpežne, trpežne skupnosti. Ker naš sistem, kaj z nas naredi? Mehkužce, ful dobro beseda. Pa še mehkužci bojo preživeli, mi ne bomo. Glavnem, postavimo taki pomehkuženi, taki razlezeno. A ste gledali film risanko Wall-E? Wall-E. Ste gledali? Oscar je dobila leta 2008. Zasluženo. Morate pogledati, to je taka luška narisanka. O robotku, ki ostane sam na zemlji in robotek je tak, ki pakira odpadke. Ker je toliko odpadko, da jih morajo stiskati in potem zlagajo v take velike stolpnice, ker več ni prostora. Ljudje več ne morajo preživeti, ker več nič ne zelenega ni in potem odletijo z vesoljsko ladjo in živijo na vesoljsko ladji nekje daleč od vesolja. Zaradi pomankanja gravitacije se vsi zredijo, kosti se jim zmanjšajo in vsi ležijo na teh ležalnikih, jih raznašajo naokrog in imajo kranjčke pred sabo. Vsi tista rečina okrog in tale mali robotek nekako se znajde na tiste vesoljske ladji, ne bom razlagal zgodbe, in potem se zgodijo fule revolucije tistimi debelimi ljudmi na podlagi zelo takih srčnih aktivnosti majhnega robotka, ki je pridobil značilnosti, osebnostne značilnosti, tako je karakteristike dobil. Zelo dobra analogija za našo družbo, ne? Ker vsa ta tehnologija nas pomehkuži. Postajamo, ko se razlezemo vse bolj in postajamo taki. Darin za to, darin za ono, vse avtomatsko. Kako da smo vizirali? Prosim. Kaj si služa Wall-E? Kako? Wall-E.
Wall, tako kot zid, ne? Wall, pa pomišljaj, pa E. Wall, E. Wall, E. Wall, E. Pixar. Kaj pa zdaj? Ono, kakšne podatke za Slovenijo? Za? Za te, ko da si pa tako sprememba miselnosti. Ja, nekaj pobud je v Sloveniji, kot sem povedal, ne, imamo Kočevsko, imamo tu na obali, kar delamo, imamo na Razaziji se kar nekaj dogaja, tam so tudi kar pogumni, so kar gradili nekaj, tako, nekaj so tudi podrli. To je to, da se slišam. Ne. Ne, da se ne smeš narediti doma, ampak ti ga še podreja, če se ga narediš po meri svoj. Potem imamo neke skupnosti še, ki se dogajajo, tu pa tam majhne skupince, neke želje, pobude so, na Goričkem so aktivni, malo bolj razpršeno, na Štajerskem imajo tako narekovaj teko naselje Jutrovo, v bistvu par posestov je v bistvu povezanih med sabo, se srečujejo, dobivajo, so razpršeni, niso tako fizično na kupu. Imamo še kaj? In to ne bi bile potem magnet točke za ostali, bi se pridružili? Ja, dobro, še na Sveti Trojici se je nekaj začelo dogajati, ne vem, kakšni fazi so oni, tam imajo precej zemlje, mislim, da 17-18 hektarjev. Ne, Sveta Trojica je pri Lenartu. Lenart, severno od Maribora. Še tam, Gorica, ste misli, Gorica je proti Prekmurju, ni še Prekmurje, Gorica. No. Tam je ena skupina, ki so se tudi dobivali, smo tudi neki pomagali, da se mu povežejo v skupina. Zdaj ne vem kaj, ker so neki šli tudi celo v Bolivijo gledati, če bi se tja preselili. Tu vidiš, koliko so ljudje prizemljeni, ne? Koliko dejansko verjamejo v svoje vere. Ne? Ko verjamejo v svoje načrte, v svoje vizije, v svoje želje. Kaj pa na Gorenjskem? Ja, na Gorenjskem, ne vem, če je res kaj, da bi se kaj dogajalo na Gorenjskem, da bi kaj nastajalo konkretno. Ekološki vrt, sprašam. Ja. Se pravi, take posamične skupince so. Ampak tako skupinske, imate hiške, imate ljudi, ki naredijo posestvo, imate ekokmetijo, imate permakulturno posestvo pri... No. Šolskem centru. No, kaj da, permakulturni učitelj, kaj ne bo šlo ime? Gjerkiš? Ne. Požiš? Ne. Primož, ja, Primož Kršen, Krišer, Primož Krišer, ja, pred njem je permakulturno posestvo, ki se ga pogleda, kako so posamezniki, ne. In zanimivo, ko sem se pogovarjal z ekološkim kmetom pri nas na obali, en biodinamik, sem mu rekel, da ja, mi pa bi eko vas, pa rekel, ja, pa to je super, ne, ker ti ne možeš biti eko kmet, če si sam. Da si eko kmet, pa da imaš polno drugih na okrog, ki niso kmeti, pravi, to je bilo zvezaj, ne. Možeš imeti, eko vas je podlaga za eko kmetijstvo, pravi. Čist ko je svoje izkušnje, desetletje izkušnje je povedal, da je to podlaga, ne, in je ful vesel bil. Rekel, jaz bi bil sram bil. Tako. No, pa kaj, v Sloveniji, v kakšni skupnosti so tudi otroci, ali so to sam taki? Zdaj, Kočevar imajo male otroke, je neko to naravno, na vsakem sestanku se ti otroci plazijo tam na otrok. Se polulajo, pokakajo, tudi ker imajo celo to, da imajo brez plenic, pa tako. Raziskovanje novih metod in tehnik, vzgajanje otrok, vse to se dogaja na veliko. Ja. Tako da so tudi otroci, mali, stari. Sej, Domen Zupan tudi zelo raziskuje ta novi šolski sistem, ravno zato, ker vidi, ne, če ti hočeš imeti zdrave otroke, rabi zdrav šolski sistem. Ne. Danes pa ne vem, koliko je to zdravo. Ogromno dognanje, ogromno metod, tehnik, raznih sistemov obstaja, samo sistem je zelo tok v današnji družbi, da bi to sprejel, da bi to integriral vas. Tako da, kaj novega zgraditi pa je v sistemu malo prostora, pa spet bojijo se. Zdaj, ne vem, če opažate, a družba ima zaupanje v nas, v vas. Družba zaupa, sistem. Se vam spustili bolj pravzaprav, ne? Se vam zdi? Pravo. Ful mi je šešno, imamo optimista med sabo. Ne zavedina, vse manj zaupa, ne? Vse več pritiska, povišeni davki, večje kazni, vse to je znamenje manjšega zaupanja družbe posameznika, ne? Na neki ravni je neko zaupanje, ki se pojavlja med ljudmi in se poraja. Jaz sem bolj v lokalnih, ne, vse. To ja, jaz govorim na sistemski ravni, na ravni družbe, kot take, od katere, po kateri gremo po dovoljenja za to, kar počnemo. Ki nam določa pravila igre. Zdaj, če mi nimamo možnost posegati pravila igre, a imamo sploh kako možnost kaj spremeniti? To je tisto vprašanje, ki se nam potem postavi. Zdaj, kako spremeniti pravila igre? Meni je bila zato tukšeš akcija Očistimo Slovenijo. Pa zato sem si želel, da je bilo še več ljudi. K
ker sem videl, da če se nas res veliko premakne na enem področju, potem lahko na tistem področju nekaj spremenimo in to nam je začetek. Potem lahko gremo še na drugo področje. Samo zbuditi neko to enotnost med ljudmi je pa tako težko, ker ima vsak neke svoje interese, vsi smo v nekih svojih predalčkih in tako težko to doseči. Vsi govorimo, to je brez veze, tisto je brez veze. Ampak ta pobuda je vseeno nekaj premaknila in potem se mi lažje pogovarjamo, dobimo neko moč pri oblasti. Ne. In naša moč ne izhaja iz naših idej, hočemo javiti arogantno, ampak gremo do njih, pa tudi njim prisluhnemo. Ko sem bil regionalni koordinator za Koprsko občino, ne, sem videl, koliko napak se je zgodilo 2 leti nazaj v akciji, zato ker ni bilo dovolj posluha oboje stranskega, ne. Pa dovolj je manja resno drug drugega. Ne. Zdaj smo pa nastopili energično in smo se zborili, da smo imeli sestanke tudi s tistimi, ki imajo zaprta vrata. Ne. Žal imamo tako občino, kjer je na občini, kjer so zaprta vrata in do župana ne moreš in ne moreš do pomembnih ljudi. Ne. Žal je taka občina. Ne. Drugod, ne vem, ko sem potoval po Sloveniji, sem se srečal s mnogimi župani. Pa je bila dobra debata in sem jih poslušal in sem videl, kje so njihovi problemi. Ne. In mi smo si to zapisovali. In ko smo imeli srečanja z inšpektori pa z raznimi upravniki, uradniki in podobno, smo jih poslušali. In na podlagi tega, kar smo od njih slišali, smo poiskali rešitve, da njim olajšamo delo, da najdemo neko rešitev, ki družbo popelje naprej. Ne. Nismo prišli, ker ja, tako mora biti, ker jaz tako mislim, ali pa ker mi tako mislimo, ker nas je 25 ali pa 4000, se ni važno. Ampak smo poskušali najti posluh do tega, kar pač je. Ne. In na ta način lahko nek uspeh dosežeš. Ne. In tudi letos pri Očistimo Slovenijo smo res naredili veliko, da smo se približali tudi občini in komunali, naprimer. Ne. Da so bili oni zadovoljni, da niso potem smeti ostale, ker jih oni niso mogli pobrati, da so ljudje res poslušali, kam jih odpeljati. Veliko logistike, veliko bojev živčnih, ampak no, treba veliko energije vložiti, da nekaj rezultat dosežeš. Ne. To je pa dejstvo. Po eni strani so bile pa zdaj te neke pobude, ne, ki spremeniti, pač so bile te 4 zakone, ja. Ker je bil pač predsedniški kandidat, kao sem pač ni une energije, ni une živosti, ni, zdaj zakaj tega ni, ne? Ja. Kljub temu, da je toliko veliko nezadovoljstvo sistemom, ni te vere, ne vem česa, ni zaupanja, ni... Veš česa, to ni konkretnosti, ni. Vse stvari so deklarativne, to popišem se, ne vem, tudi če to da mora biti na občino, pa nekaj, vse je deklarativno, ne? Če pa je nekaj konkretnega, nekaj, kjer jaz sebe najdem, zato je meni tako dobro, to zmajevo sanjanje, ena metoda za uresničevanje nesramno uspešnih projektov. V bistvu strateški management na zelo tak zdrav način formuliran, ker vključi posameznika kot človeško bitje, ne kot nek kolešček v sistemu. In to ga motivira, to ga mobilizira, potegne ga iz depresij ven, iz raznih notranjih filmov, ki ga držijo ujetega, tak sistem, kakor še nje, ne, čist ga potegne iz vsega tega ven in prepozna se, najde se kot človek v skupini, kateri postane aktivni. Ne. Vidim, kar se zdaj dogaja po nas na obali, ko smo začeli s tem zmajevim sanjem. Ne. Ljudje so čist, polni energije. Ne. Vsak, kome čaka, da pride na naslednje srečanje. Ne. Zadnji del imamo srečanje, tako da novi so dobrodošli. Tako da, ne vem, to je tisto, kar se mi zdi, da manjka. Ne? Preveč je deklarativno, splošno, nekak teoretično. Ljudje niti ne vejo, kaj to sploh pomeni. Pozvanja na osebnem nivoju je treba več. Ne? Ja. Konkretnosti. Pa delati konkretne stvari. Rajši na majhni ravno nekaj konkretnega delati, kot pa nekaj velikega v sistemu poskušati narediti. Pa, v bistvu, sploh ne verjame, da se kaj lahko premakne. Večina ljudi ne verjame. Tudi ko smo delali v Čistima Slovenijo, so nam govorili, da ne bo šlo. Ne? Ampak nam je uspelo zbrati dovolj nekih dovolj ljudi, ki so verjeli, ki so zaupali, da se da na vseh koncih Slovenije in je potem to premaknilo. Pa še ta motivacijski filmček smo imeli zraven, ki je kazal, da se da in je potem stvar enostavno stekla. Ne. Pa en, pač par norcev nas je bilo, ki smo tam plesali, pa še en filmček vam priporočam. How to start the movement. 3 minut in 3 minut, ne vem, če ste gledali. Ja, en norec pleše, pride prvi privrženec in ta privrženec potem zmotivira druge in potem se priključi na stotine tisoče ljudi in si plešajo nek nor ples. Tako da na ta način se da mar se kaj premakne. Samo mora se nekdo res izpostaviti in biti dovolj nor. Zdaj, v bistvu, če sem iskren, ta moje predavanja, ki je za mene v Sloveniji, ekološko naselje in trajnostna kultura bivanja, imajo malo tega v sebi, ker postavljam ljudem težko vprašanje.
o vrednotah, o pravilih igre, o tem, kaj jih osrečuje, o tem, kaj je ideal človeškega bivanja, o tem, zakaj ne znamo skupaj se usesti pa se pogovoriti o stvarih, o tem, zakaj smo po vaseh pa po mestih skregani, zakaj smo vsak v svoji celici. Tako vprašanje postavljeno, da vsaj razmislijo se nad tem. Ne? Da ko grejo domov, da si rečejo, pismo smo res. Ne? Pa da potrkajo na sosedova vrata. Ne? Da ko grejo v trgovino, da rečejo človeku, ki ga ne poznajo, ej, kako se pa ti počutiš? Ne? Da grejo na kavo. Zakaj? Ker bi te rad poznal. Ne poznam te. Rad bi nekoga novega danes poznal. A si upate kaj takega naredi? To je gradnja mostov, to je gradnja komunikacije v družbi. Ne? Če hočeš neko, rečemo, ekološko hišo postati, ne, rabiš pač nekaj dovoljenja po to. Ne. Pa verjetno se... To mi mislimo. No vse to, ne. Zdaj, če nas pride, če naredimo paralelen sistem, recimo, da nas je 200 tisoč Slovenije, recimo, vse vem, da je to veliko, zdaj te rečem, da rečem, aj, mi pa se ne strinjamo s tem, kar je danes, s temi pravili, ker so neetična, ker so neekološka, ker v bistvu samo podpirajo neke zaslužkarje iz tujino, naš narod tega tujino. Ne. Primer, evo, primer bomo ena skupnost, ki je resnična, samo za to. Ena skupnost v Avstraliji se je odločila, da noče imeti nakupovalnih središč, ki pripadajo nekim multinacionalkam ali pa neki drugi državi in da njihov lokalni denar oteka nekom drugam. Mi tega nočemo in kaj so naredili, ustvari so lokalno valuto. In to lokalno valuto so tako formulirali, da košarica, če rečemo, košarica nekih potrebščin, ki jih vsak posameznik rabi, da stane v njihovi valuti 90 enot, za razliko od 100 enot v tisti trgovini. Prej, če bi kupovali v splošni valuti, bi bilo pa 120 lokalno kupljeno blago. Torej, če še enkrat ponovim, če kupim košarico danes pri lokalnih trgovinah, bi me stalo 120 enot. Pride na kupovalno središče, zniža ceno na 100. Mi uvedemo lokalno valuto, znižamo na 90 preko lokalne valute. Ljudje so stimulirani, da uporabljajo lokalno valuto, denar ostaje med nami, nakupovalno središče se pobere, ker ne more preživeti, zato ker kupujemo tam, kjer je cenej. In to se da vzpostaviti s čisto preprostimi minimalnimi prijemi. Ne. Ne bom razlagal ekonomskega ozadja, ampak obstaja zelo preprost izračun, ki se ga da uporabiti, da lokalna valuta prevlada. In to je lokalna skupnost samodejno uporabila in ni rabila nobenega spraševati za podrejenje. Isto se lahko pri gradnji naredi. Ne. Rečeš, jaz hočem lokalno graditi, zato ker je to bolj zdravo. Recimo, to je ena moja postavka. Če bi mi rekli, da je prepovedano živeti, koliko živim tam, kjer živim, pa zdaj, ko si bom zgradil naravno hiško iz naravnih materijalov, če mi bo kdo rekel, da je to prepovedano, bi rekel, ok, prosim vas, ki me preganjate od tukaj, da se mi podpišete pod tale dokument, da vi odgovarjate za vsako mojo bolezen, za vsak moj problem, ki se mi bom pojavil zaradi katerega koli materijala, ki je v tej hiši, katero mi vi pošiljate, ki je grajena z vašimi dovoljenji. Pa so tam materijali, ki so strupeni. Vse barve, ki jih uporabljajo, ki jih kupite v trgovini, so strupene. Vsi sintetični materiali izpuščajo snovi, ki so strupene. Če malo poznate te stvari, veste, kaj se... Recimo, Michael Braungart navaja primer brivnika. Lahko imate brivnik narejen v Tajvanu, ali pa brivnik je narejen v Evropi. Brivnik v Tajvanu dodaja 50 snovi, ki so strupene, ki če jih vdihujete, povzročajo raka in nekaj. Vse, kar je znanstveno potrjeno, evropski pa 7. In potem pravi, mogoče boste rekli, da je evropski boljši, ampak nobenega ne bi smeli približati na več kot meter od obraza. Zanim, kako se z njim obrit, če ga ne morete približati na več kot meter od obraza. In potem Michael Brown ga reče, ja, v bistvu to je, rečete, da je boljše, ne? Se res, verjetno je boljše, če vas 7-krat strelijo, kot pa če vas 50-krat strelijo, ne? 7 metko je boljše kot 50. V bistvu je manj slabo. Če imaš argumente, pa če ljudi postaviš pred dejstvo, tako kot nekateri starši so rekli zdravnikom, ki jim je hotel cepiti otroka, prosim vas, da se podpišete pod to, pod ta papir. Cela štara. Ja, cela štara. Ja. Podpište se mi, da pokažete mi deklaracijo cepiva, podpište se mi, da nobena stvar v tem cepivu ne bo škodila mojemu otroku, da vi osebno odgovarjate za tole. Na osebno odgovornost podpišite zdravnike, ne? A pa kogarkoli, ki vas k čemorkoli sprašuje, ne? Problem je ta, da ti otroka moraš cepati, ker če ne, ti ga nadamejo v vrtac ali v šolo. Ja. Mislim, to je... Ja, ni čisto resno. Ni čistko, ja. Lahko so problemi, ampak na koncu vseeno gre stvar skozi. A vi pravite, da na primer, če bi jaz gledali erarhiško ekološko, da jim pride pa pobejanje. Kako?
če bi živela nekaj teološko hišo, ki se strašno boji. Ja. In da pride, ko jo podelijo. Samo lejte, vi morate imeti dovolj znanja, morate imeti dovolj podatkov, da se lahko postavite v neko tako držav, ki sem jaz zdaj malo odpisal. Ne? Če nimate znanja, tega ne morate. Ne, ne morate vi zdaj priti, ono pride, ne bo rekel, pejte z mano, ne? Pa se odpeljajo. Vse tudi nekaj sem jaz sem se tu pogumil, pa fajn sem. Se pa, če bom pa postavljal neko situacijo, bom pa se moral tudi jaz orang postaviti zase, pa boriti na konkretni situaciji, če se to zbili. Zdaj vse lepo gladko teče, ne? Mogoče tudi, pa tako je, če gledam Damanhol, naprimer, rekel vas Damanhol, oni so zgradili cel kompleks podzemnih tunelov, ki so jih lepo poslikali in naredili cele templje tam, celo svojo mitologijo, celo svojo religijo, ali kakoli že je, imajo zgrajeno okrog tega. To so naredili nečrno. Policija jih je zalezovala, skrivali so, izogibali so se, na koncu so jih povsem odprli in zdaj dovoljali. Tako da pri teh stvarih, če delate pionirsko, ne prosi za dovoljenje, ker vam ne bodo dali. Rajši kasneje prosite za odpuščanje, kot pa da na začetku prosite za dovoljenje, ker dovoljenje ne dobiš. Mislim, primerov svetu je veliko. Ko so naredili prve tiste motorje na tri kolesa, ne, so bili pripovedani, ne, če to veste, ampak potem jih je bilo toliko že, so morali imeti neko regulativo in so standardizirali in potem so bili dovoljeni in imate lahko tablice, gre ste na cesto z njimi. In dost novih vozil mora iti skozi nekaj teste in ne vem kaj se. Zdaj, kompleksen sistem je, ne, to je problem. Demelo navede dober primer, pravi, ženska si je ugradila v voziček za otroka, si je naredila motorček, zato da lažje tiska, ne, in potem je policaj ostalo in je preveril motor in ugotovil, da ta motorček v bistvu presega na pomoči in potem bi ona v bistvu te tablico, da morala dati na voziček, ne. Takega absurda gre lahko za zakonodaja, ker ugotovijo, da neka stvar nekaj tam, ne vem, in potem imaš ti nekaj, ne vem kaj, nekaj, zato, ker si naredil nekaj preveč, ne. Ali pa, ne vem, kolega je tudi pravo, v Adriji so naredili, ne vem, pograde v avtodomih in bolj za 5 cm je bilo premalo prostora vmes, ne. So morali vse namo razdreti, pa malo šla. Ogromno dela je bilo, zato ker je bilo po standardu nekaj, ne vem, jus, mus, din, ne vem, kajkoli, je bilo malo premalo. Vse je bilo v redu, ne. Ljudje ne bi opazili, nobena stranka ne bi opazila, ampak ker je standard, ko postavljam, ne sme biti. Isto te stopnice. Pa. V glavnem, toliko standardov imamo. Ko grem v kako mesto, kjer je staro mesto ohranjeno, se zelo rad sprehodim po starem mestu in opazujem, kako so stvari grajene, kako so okna postavljene, kako so vhodi v kleti postavljeni, kako so vrata urejena, stopnice. Vse to opazujem v primerjavi s tem, kar je danes kao standardizirano. In tako fajn, ker je pestro, ker ni vse enako. Pa je vstop v klet tak, da en Američan niti vstopiti ne bi mogel. Ne? V kletno kavarnico. Ne? In je to fajn vzdušje. Ima taka oska vrata, se moraš skloniti, stisniti, stopnice so, ne vem, 40-50, čisto oske, ne. Ful lepo. Prav pravlično, ne. Mi pa hočemo vse nekaj povezati. Ma kak je zasilni vhod? Vem, ko so mi govorili, nekaj odpirali restauracijo, da mora biti nekakje WC, pa zračenja, pa izhode zasilne, tam od nam. Oh, polni hasap, pa vse skup. Enkrat smo bili na enem kampu, pa dva kuhava, mešava tisto župo. Oba skoraj brez, ne. Pa tam tak skuštra, ne, in tak se je nagibala na dono juho. Pa kolega je bil ves tak, oni ljubavni tepih ima prav tak. In se tako nagiba na dono juho, ne, pa oba tako mešava, vohava, ne, pa ena ženska tako ne gleda, da reče. To pa sigurno ni po hasapu. Dobene kapce, pa se obleče, pa zadrnjeno je tukaj, ne. Ampak je bilo super hrana, ne. Pa nič ni pada. Niso bila tako oni enoroki, ne vem, če poznate, oni vidi o enorokem kuharju. Ko ženska je pleskavica, tako reče, pa kva je to polno jedlak, nov, ne? Pa reče kuhar, a veste, eno roko ima samo, ne? Pa što dela pleskavice, ne? Tako je pač ta pritavka, ne? Pa to je gnusno! Pa mi reče, ma niš ne skrbite, mogli biti še kako fila paprike. ne zagovarjam tako, jaz bi go rekel, da se mogu prijem, ne? Pač, se se da najprešite. Ne zagovarjam na snago. Jaz uporabljam tehnologijo, samo se brijem redko. Jaz sem vzemem aparat, imam elektrik na osnovnih celici, se samo brijem enkrat na mesec, cirka mesec pa pol, še kompliciram. Zdaj, ko sem bil v Nepalu, sem pa šel celo res na britice. Ker je po ceni pol evra, daš pa te obrijejo. Pa še malo desmasira potem tako, ali občutek. Pa še nekaj izmenjava se zgodi med stavu pa nekom, ne. To je fajn, zato je fajn. To je tudi zdaj zamrlo, ne.
britja. Zdaj greš v trgovino, kupiš eno plastično stvar. Včasih je brivnica, frizer je bil za ženske še mogoče malo socialno neko druženje. Ne? Pri moških pa to zgimo. Včasih še tja pa si izvedel razne stvari, danes greš pa na internet. Ne? In potem vidiš, tako kot včasih peljem na prevoze študente, ne? Sedim v avtu in so štirje vsak na svojim telefonu. Yeah. Jaz se hočem pogovarjati. Ne? Nekaj, kaj študiraš v geografiji? Odkud si Škofja Loren? Alo? Se nismo na Twitterju, ne? Da mi kaj več pove, ne? Ja, veš kaj, nekaj dvih četam. Kaj pa, če bi z mano četam, malo, ne? Lej, mene vidiš to. Čekaj, se nekaj nujnega. Kaj nujnega? Ja, nič. Mislim, razumete, o čem govorim. Ne? Taka razosebljena družba je postala s temi aparati, ki jih imamo. Ne? Nekdo je rekel zadnjič, ja, imamo inteligentne telefone, in, ki jih uporabljajo neumne ljudje. Ne? Inteligentni telefoni za neumne ljudi. Ne? Spet, Wall-E, pogledajte Wall-E-ja. Zelo lepo opiše to evolucijo človeka. Tam so še slike prvega kapitana ladje, drugega kapitana ladje, tretjega kapitana ladje, četrtega kapitana ladje, petega kapitana ladje. Evolucija človeštva, ne? A bi rekli, devolucija. Vse jaz nisem nekaj ulo, pa vas ne dolgo časa ne reči. Pa, kaj bi bil recimo lahko razlog to dobro? Tim pametnim telefoni, pa to, pa da je nekdo četa, pa še lahko zdaj pa da zvoja posledica. No? Recimo to, da smo kot družba, smo kot družba vedno bolj zaprti vase, pa premalo povezani. To nekje izvira, po moje. Ne? Ampak od kje? Ne? Jaz moja teorija je, da to je enostavno zato, ker ni nam v naravi, ni nam v naravi evolucijski zgodovini, če hočeš, ne vem, da živimo geografsko ali pa mikrolokacijsko gledano tako na paseri. Recimo blokovska naselja. Ni nobeni živali in tudi nobenu homo sapiensu izpred, ne vem, 100 tisoč let ni v naravi, da bi živel, ne vem, na istem hektaru skupaj z, ne vem, hektar 100x100. S tisoč drugim ljudmi v blokovskem naselju. Še kratko več, ja. In enostavno po moje iz tega, ne rečem da vse, ampak ogromno raznih takih družbenih deviacij, kakor so kriminal, živčnost, zaprto samo vase, izvira glih iz tega, da nas je enostavno samo preveč na enem kupu. Sej ne rečem, da je zdaj enostavno reči, da jaz sem zdaj tlej, vi vsi pejte pa stran, da sem jaz boljši, vi se boste pa tudi, ko boste brez mene. Ne. Ni tako enostavno rešljivo, ampak vidim jaz recimo predvsem razlog, zakaj je do tega prihaja, oziroma zakaj je do tega prišlo. Se pravi, ko so nastajala ena velika mesta, vele mesta, ene urbane konglomeracije, so ljudje začeli živeti veliko, veliko preveč zapasano, kakor je naravno, in nekje mora to ven izbrukati, spravi, nekje mora piskru odbiti popravko. Ja, sej, pa še v današnji družbi nam manjka močna kultura, neka močna kulturna pripadnost, identiteta. Če greš v Nepal, zdaj si bil v Nepalu, na primer, tam živijo še 100x bolj nagneteni kot mi. V Katmanduju vsaj, no. Ja, so isto tako oddaljeni drug drugega ali ne? Ne, se to bih pravi, njih pa kultura združuje in povezuje. Mi smo pa kulturno neko identiteto zelo uničili. Posledica je ta industrijski razvoj, pri nas smo imeli še socializem, na Zahodu so imeli razne demokratične potrošniške sile, ki so jih oddaljile od tradicije, od kultur, ki so prej obstajale. Ne? V Indiji in Nepalu pa je religija, pa neka stara tradicija še precej ostala kot neki vezni člen v družbi. Čeprav tudi to zdaj zamira, se zelo družba drobi na tej ravni. In s tem bo ta atomskost posameznika tudi tam se zelo porodila. Atomski posameznik pa zelo koristi družbi, kakršna je danes. Družba v bistvu vzgaja posameznike, kakršne rabi. Malo nam je ušlo iz rok, to je moja neka intuicija, ušlo nam je iz rok. In potem so sile, ki smo jih ustvarili, nas prerasle in si ustvarjajo posameznike, kakršne ona rabi. Gospodarstvo, kakršno je danes, več niso ljudje, to so neke sile praktično. In te sile potrebujejo posameznika, ki je odklopljen od sveta in ki se mora priklopiti na nek večji sistem, na neko zadevo, ki mu omogoča preživeti v narekovajih.
In to so razne elektronske naprave, razne službe, ki so popolnoma razosebljene. Na vzhodu se dogaja, oziroma na jugu, pa vzhodu, v nerazvitih ali pa manj razvitih državah se dogaja izkoriščanje na taki in drugačni ravni. Pri nas je tega zdaj manj, ampak še vedno je. Izkoriščanje se dogaja na bolj sofisticiran način, v rokovicah. Ne. Še vedno smo izkoriščeni, plačujemo ogromne davke, ki grejo ne vem kam. Dejansko ne vidim toliko koristi v družbi, koliko je davkov pobranih. Ne. Vseh teh milijonov evrov, kaj bi se vse dalo narediti? Kaj bi se vse dalo narediti z tega? Pekola. Res zdravo družbo, ne? Zdaj pa to kar nekam razfrči. Yes. Moje mišljenje pa je, da v bistvu ni šlo izpod nadzora, ampak da ni nam šlo izpod nadzora, ampak da družba nikoli ni bila naša, civilizacija nikoli ni bila naša. Ne? Že od začetka je civilizacija bila usiljena. Na začetku dobro, pravi, misliš, neka plemenska struktura, ne? Potem so pa od nekje prišli, in so ratale te velike civilizacije in se je ustvarila ta hierarhija pač nekih svečnikov in nekih centrov, nekih božanstv, ki jih je bilo treba častiti. In potem pač, oni so si pač okoli nabrali ljudi in zdaj oni, ki so bili zdraven, so imeli malo več moči, ostali so imeli pa malo manj. In zdaj, to je bilo čez celo zgodovino in zdaj se je v bistvu sam to nekopičali. Ja, ves čas prihaja do neke demagogije. V bistvu, nekoli niso ljudje vodili družbe, zmer so jo v njih odzgore. Ne. Ja, nekdo si je vzel moč v svoje roke, ne, in on pač se postavil v glavni. Zaradi nekih svojih interesov. Ne, a poznate, ne poznate, ok, bom opisal par stvari, ki bom, mogoče bo bodo zanimljeno, sigurno bom zanimljeno. Spiralna dinamika, ne vem, če poznate. Spiralna dinamika, mene je fasciniralo. Ne rečem, da absolutno vse drži, ampak da mi pa veliko zamisli to razvoj družbe. Od plemenskih skupnosti do danes. Ne. Opisuje razvoj tako socialno pa psihološko skupin ljudi. Začne se, spiralna dinamika je beseda, včasih je težko, kje začetno. Spirala simbolizira nek razvoj družbe in ugotavljajo, da obstajajo stopničke, po katerih se družba razvija. Prestopa iz individualizma v kolektivizem, individualizem, kolektivizem. Na ta način raste, skozi kontraste. V spiralni dinamiki se uporabljajo barve za opis vsake stopnje. Na začetku je barva bež, ki predstavlja individualizem skozi neke temeljne potrebe. To je dojenček, ki se ne zaveda drug okolja, ampak samo svojih potreb. Ali pa, zdaj, ko smo bili v Nepalu, smo videli človeka, ki je v nekih smeteh brskal, ko žival, samo hrana, našel je neko kepo rjavo in je začel jesti tam. Čist preživetveni nagon, ki je zelo pomembno ga imeti in ga ohranjati. Ampak, če je pretiran, potem lahko povzroči škodo. Ubijem nekoga, tisti neki slik, nekdo pride mi vzeti hrano in da padem ko zver tega človeka. Druga stopnja, ki se povezuje zato, ker je bolj učinkovita od prve, je vijoličasta, ko se ljudi povežejo v pleme, neko skupino, neko rodovno skupnost. In tam veliko lažje zadovoljijo svoje potrebe, se povežejo, najdejo lažje hrano, zgradijo si lažje. Veste, včasih je fajn, da ti nekdo nekaj drži, ko zabija žebla, kaj zvem. Fajn je, da ste vsaj dva, če pa nas je še več, pa še tako lažje. Lažje je toplo biti, če nas je pet v sobi, nam je toplej, kot če si sam. Tako, veliko potreb vidiš, da je lažje zadostiš, če si v skupini. Ob tem se pojavi tudi neka mitologija, nek odnos do okolja in pravila, ki se skupno postavi, postanejo s časom zelo toga. Ona hrenovka, ki sem jo preomenil. Veliko takih pravil, kot so te hrenovke, ki se porodi. Potem pridejo večinoma mladi ljudi, ki rečejo, ejte, dajmo, kaj pa je to v bistvu? Ne, to je naša tradicija, ne se to vtikati. Po mladi rečejo, ne, jaz mislim, da to ni prav. In s tem se porodi individualistična rdeča družba. Najstniki so taki. Postavijo se proti, uporniki. Ne. Rdeča stopnja potem lahko preraste do take mere, da dobimo Džingis Kana, pa Napoleona, pa Hitlerja. Take samodržce, avtokrate, ki rečejo, jaz pa lahko si sam, jaz imam moč. In taki ljudje potem presežejo meje etike, ki si jih postavi vijolična stopnja. Vijolični si postavijo meje, naredijo neko notranjo etiko, ki regulira njihovo življenje v plemenski skupnosti. Rdeči to preseže in doseže velike uspehe s tem, ker preseže vse meje. In dobi velik privržencev, podobnih upornikov. In z njimi naredi veliko reč. Ne. S tem, da ker preseže meje etike in meje neke
nekega zdravja, zdrave pameti, potem družba v naslednji fazi postavi modre strukture, policijo, religijo in podobno, ki vzbudi v rdečih občutek vesti. Veste začne teč, to pa ni prav, ono ni prav. In s tem občutkom vesti ustavi rdeče. Mogoče ne ta glavnega, ampak privržence vržej. Veliko privržence dobi na svojo stran, tako rečem. In začne graditi hierarhične strukture, ki so učinkovitejše od rdečega rdeče bojevitosti. Kot da Džingis Kana ustavi z eno dobro strukturirano vojsko. Hitlerja, Napoleona, vse so ustavili, ker so bili oni zelo gorečni. Če pa ti postaviš dobro strateško strukturirano vojsko, ga lahko ustaviš. Tako da hierarhija je ustavila te rdeče, ognjene borce. S tem, da hierarhija potem postane preveč birokratska, razdrobljena, sama sebi namen, ne potroši preveč denarja sama zase in preveč raznih sredstev družbenih, in takrat se pojavi oranžni. Oranžni pa je človek, ki verjame v talente posameznika, v nek razvoj izven hierarhičnih struktur, to je v bistvu ekonomist, gospodarstvenik, trgovec, ki reče, jaz bom, to je v bistvu preseganje feudalnega sistema in začetek sodobnejše družbe, ki temelji na znanosti, bolj kot pa na nekih dogmah. In ti ljudje začnejo verjeti v neka sodobna odkritja, začnejo zaupati moči človeka, temu, kar mi lahko sami pogruntamo, naredimo avto, naredimo vlak, najdemo nafto, najdemo premog, wow, lahko ful napredujemo, naravimo se jim omejitve postavljati, ker je vse mogoče, uživaj v življenju, vse to so gesla oranžnega. Ampak potem pride do ene stopnje, ko ga oranžna, zaradi te oranžne miselnosti ga oddalijo od sveta, v katerem biva. Prereže povezavo skozi to tehnologijo. Zelena revolucija ni bila zelena revolucija. Oddaljili smo se od narave. S pesticidi, herbicidi, podobno. Glavnem, potem se pojavi zelena stopnja, ki reče, ups, spet si moramo meje postaviti. Oranžnemu zbuja občutek vesti, ker je naredil preveliko škodo svetu, v katerem bivamo. In zeleni postavlja etične norme, ki so širše od plavih. Plava je državna raven, zelena je pa svetovna raven. Torej, zelena gibanja, ki se danes pojavljajo, zelo povezujejo svet. Taka mreža malih jeder se gradi. In vrednote, ki jih prinaša, so globalne. Niso samo vezane na države ali pa neke manjše skupnosti. In to se odraža danes v svetu. Vidimo, da zelena energija vstopa v politiko, v gospodarstvo in tako naprej. S tem, da zelena je počasna, ni dovolj učinkovita, da bi ustavila oranžni sistem. In tukaj se pa zgodi za miselni preskok. Prvih 6 stopenj se ne razume med sabo. Vsak po svoje razmišlja. In samo skregani. Jaz sem boljši kot ti. Ti ne razmišljaš prav. Ne znamo stopiti iz svojega nekega miselnega vzorca. Potem pride en tak miselni preskok, pojavi se rumena stopnja, neka vrsta sonca, ki osvetli vseh 6. In rumeni zna razumeti vseh 6 in govoriti jezik vseh 6. Zna ikonemu, ki samo za svoje potrebe hoče poskrbeti, k njemu zna pristopiti, k tistemu plavemu, ki hoče red, ki hoče disciplino, ki hoče neko strukturo, k onemu rdečemu, ki išče uporništvo, k najstniku, ki hoče nekaj novega, nekaj drugačnega narediti, k oranžnemu, ki išče neko korist, neko uživanje, neko udobje, pa k zelenemu, ki razmišlja o ekologiji celotnega planeta, o trajnosti, trajnostni razvoj. Tako da z njimi vsemi zna komunicirati in nad kotiček za vse njih. Vidi pozitivne plati vsakega od njih in negativne plati. Negativne poskuša zdraviti, pozitivne pa potencirati. In to so vodje bodoče družbe, ki ne rečejo, vi ste pa slabi, ampak vidi, vi ste pa super. Rabimo vas, ker ste koristni za družbo. In rabimo tudi njih, ker so koristni za družbo. Zdaj, če se vi ne znate med sabom pogovarjati, jaz se znam za vsemi vami pogovarjati. Ne? To je prednost rumenega. Ne? Ni skregan. Nima konflikta. Prosim? To je že više zavest. To je že više zavest, ja. In ta zavest je tisto, ki bo rešila svet. Ne? Ampak zato ta zavest ni vezana na nobeno religijo, na nobeno tehniko, na nobeno meditacijo, ampak je res ena taka posebna stvar,
To je bilo gibanje, tole, očistimo Slovenijo. Jaz sem videl rumeno, ker rumena je nepotrpežljiva. Rumena reče, pa dajte nekaj se pogovarjati, nekaj narediti. Ne. Mi smo v 7 mesecih vse naredili, ne. Celo akcijo. Ne. Čeprav so nam govorili, da je to nemogoče. In to je rumeno. To je začetek, to je seme rumenega. In jaz upam, da bo tega vse več. Dost imam, dajmo nekaj narediti. To je rumeni. Ampak se zaveda, da moramo sodelovati vsi. Vse ravni družbe. Ni pa to še konec. Rumeni neke stvari razume, ne zna pa to povezati. Rumeni bo postavil neke osnove, zametke, povezal v družbi, ne bo poznal narediti organizma, družbe kot organizma. To pa zna turkizni, to pa je 8 stopnja. Če pogledamo naš organizem, naše telo, bomo videli, da so noter različni organi, ki izločajo različne snovi. In če damo to, kar želodec izloči jetra, ali pa kar damo to, kar jetra izloča želodec, ne bo dobro. Ena tekočina škodi drugi. In podobno je vso drugod v telesu. To, kar je v srcu, ni dobro za vranico, to, kar je v vranici, ni dobro za ledvica. Ampak obenem je vse to integrirano v naš organizem na tak način, da funkcionira. Niti ne vemo, kaj se dogaja not, ampak stvari tečejo. In taka je zdrava družba. Imamo posamezne organe, ki so se zdaj razvili skozi evolucijo človeštva, ne? In te organe samo treba povezati. Rumeni začenja, turkizni bo pa stvar za okrožje. Potem bi se naj stvar še nadaljevala z nekimi višjimi stopnjami, ampak o tem težko govorimo, ker niti ne vemo, kaj še pride. Tu smo nekje z rasem. Ali rumeni delo isto kot turkizni? Kako? Vse rumeni je delo isto kot turkizni. Rumeni še ni znal pogovarjati. Rumeni se do sem znal pogovarjati. Ja, znal se je pogovarjati. In ne znal nekaj organizirati, ne? Ne, ni še organiziral. Ne, ni organiziral. Ne, ne. Rumeni še ni organiziral. Rumeni je tisti, ki reče, dost imamo, da mi nekaj narediti. In se začnejo se na mikrorumeh pojavljati sistemi, ki nakazujejo to, kar se bo kasneje zgodilo. Recimo, cradle to cradle je ena taka osnova. Zelo inteligenten sistem, od zipke do zipke, ki je tudi nastal iz neke nestrpnosti, zaradi tega, kakor je sistem bolan. Ne. Ima zelo zdrave temelje, meni je super misel, kako ljubiti vse otroke, vse biti za vse čase. To je njihovo poslanstvo. Kako ljubiti vse otroke, vse biti za vse čase. A ni to lepo? Lepa misel, ne? Tako da imajo zelo zdrave temelje, osnutke, zasnova je, ampak se dotika samo enega področja našega življenja, ne? Dizajna stvari, problema odpadkov, odpadki so hrana, hranilo, ne, to je njihovo izhodiščno misel, kako ta krogotoke snovi v družbi spremeniti. Ne dotikajo se pa toliko socialnih vidikov, to pa imamo ekovasi, pa imamo tradicijsko gibanje, tako da vsak poskrbi za neko svoje področje, ni pa še integracije na zadostni ravni. Tako da turkizni mogoče se nekaj pojavljajo, ampak je še zelo v zametkih ta stvar, ne. Rumenih je pa že velik. In pri spiralni dinamiki je na vsaki stopnji potrebno manj ljudi, da nadbijo preskok. Torej na začetku iz te bež v vijoličasto rabite, ne vem, 50% ljudi, da pride do preskoka. Ne. Potem rabite 10, potem 5, potem 2, potem 1, na koncu je pa že cela nič ena, nekaj takega, ne vem, turkizno stopnja. Tako da zelo malo število ljudi mora biti na tej stopnji, da se začne proces preobrazbe. Ne. To je spet en model, ena teorija, ki je lahko tako malo vzemete, da ko opozujete drugi ljudi, da oni čist plav, ne, oni samo struktura, ne, v taj pardeč, ne, nekaj drugi zelen. Tako. Je tukaj šlo krivo, da to je prav zgoja? Zdaj, družba pač je, družba je izven kontrole naše. Zdaj, vsi ti procesi, ki se dogajajo, neki pozaresni, ja, to je tako težko razumeti. Ne. Kako družba deluje, sociologi si razbijajo glavo že stoletja, itak ne bomo vsega doznali. Tukaj raznih pozavestnih momentov, zakaj zdaj nekdo govori nekem narečju v Škofje Loki ali pa v Kranju, nekdo drug, ki pa je v Mariboru pa govori z drugim narečjem, pa zakaj se tega tako klepamo, zakaj si ponosen na to. Mislim, zakaj otrok ne sprejeti, če je drugačen, pa to se vedno dogaja. Kakšni nagoni so tu zadaj, primarni? Ko smo tu slišali, ne, ko nas je preveč v družbi, da se zato pride do tega, kar do česar prihaja. Ne, da nas je preveč, na manjem prostoru, vem, da smo preveč nagneteni. Se zelo strinjam s tem, veliko resnice v tem, se zelo pripričam.
Kaj? Tega ni intime, ni reseta, družba ti ne dovolji odmika od družbe. Tako je. Ne moreš iti en teden nekam, ne, pobiti. Ja, zato ker imaš kele, urnik. Kelem neko lovsko kočo, ne. Urnik, ja. Ja, lahko bi šli, ampak če hočemo, lahko. Samo problem je v tem, ker smo se sami obsodili na to, da živimo tako življenje, kot ga živimo. Ne? Srečno, ne bi čeli. Vse tudi naj bi preveč dolgo zatekal. Naravno, lahko še jaz nekaj dodal. Ja, prosim. Jaz sem spiralno dinamiko razumel kot en proces, ne, ki ga razumem kot je še upanje za našo zablodelo civilizacijo. Ja. Ker za to stopno miselnosti pride nova, ki bo stvari spremenila, oziroma postavila na nek, ne vem, višji, boljši nivo, nek reset se bo zgodil. In potem se vprašam, recimo, zakaj zdaj v te družbe trenutno ni tistih William Wallace-ov, se pravi tistih pogumnih, ki bi se borili za neko stvar na ta način. Ne? Jaz vidim tole družbo zdajšnjo, ta zahodno, kot zelo nekako na nek način bolno, ker je s tem nekim navideznim razvojem vzpostavljen nek standard, ki nas dela lenobne uživače in se potem ljudje začnejo bat, oziroma začnejo se bat umreti za idejo ali pa za kogarkoli drugega. Ne? In zdaj potem, jaz mislim, treba sem počakati, da se nekaj podobnih, kot ste vi in v drugačnem smislu, nekih celicah družbe tuk razvije, da potem lahko za družbo napreduje. Sprav, družba ni obstavljena na dokončni propad, ampak tako upanje obstaja za naprej. Če so se prav razumeli. Ja, jaz sem optimist. Ale. Meni je sprijala denar. To sem hočel, če ste optimist. Sem bil prav obupan, ne? Sem bil čisto obupan na to družbo, ne? Potem pa, ko sem to videl, sem rekel, wow, pa ta sistem je v bistvu dober, ne? Fulno dobrih stvari. Edino, to je, da zdaj tehnica je bolj na ono negativno stran prevešena, ne? In zdravljenje ne pomeni, da zbrišemo določene elemente v družbi. Ker jaz kot posameznik sem videl, koliko je meni pomagalo, da sem živel v templju, v ašramu 7 let, kjer sem zgradil, kjer sem dal skozi neko disciplino, nek red, kjer sem bil del hierarhije. Sem razumel, kaj pomeni hierarhija, kaj pomeni red v življenju. Kako mi je bilo fajn, da sem stajal vsak jutro ob 4 pa meditiral 2 uri. Ne? Super je bilo, ampak moral sem se potem od tega odmakniti, pa videti, kateri moji talenti so izven tega sistema reda, v katerem sem bival. In sem nekaj svoje talente našel, prepoznal, jih izživel, ampak da sem jih res lahko izživel, mi je tisti red pomagal. Zato so včasih govorili, da je fajn iti vojsko, ne? Da gre fajn skozi obdobje reda. Da ne gre kar direktno v neko življenje iskati svoje talente, ampak da mu je naložen nek zunanji red, ki se ga mora držati. Tako da je marsikomu rekel, pet vašim, pet vojsko, da se držiš reda, da ti je nekdo šef, pa da se držiš tega, kar ti je postavljeno. Predtem je polna struktura uporništva, faza uporništva, ki je tudi pomembna. Je fajn dati skozi, da doživiš družinske vrednote, pa da se jim opreš, da jih spoznaš z obeh strani. Kot del njih, pa kot nasprotnik njih. Ne. Čisto na začetku pa imaš varnost, v kateri so tvoje potrebe zadovoljene, kot dojenček. Če vse to izživiš zdravo, potem lahko prideš v neko zeleno miselnost. To se dogaja po svetu zdaj, da hočejo, da bi se nerazvite družbe takoj dvigne na zeleno stopnjo. Ne, ljudje bi radi bili še bogati v nas, radi bi uživali, radi bi se sprostili v nekem komfortu. Ne. In ne moramo pričakovati, da bo zdaj kar Indija preskočila v zeleno. Oni bi radi imeli avto, oni bi radi imeli veliko stanovanje, pa televizor, pa pravni stroj. To najbolj. Tako da, rumeni to razume, ne? In rumeni ne bo silo družbe naprej, ampak bo samo poskušal, ne vem, oranžno ohraniti zdravo. To uživaštvo, ker komfort ni slab. Problem je ono prenapihnjeno bogatstvo tistih ljudi, ki zaslužijo 300 tisoč krat več, kot bi tisto rabili. In nima nič od tega, niti uživati v tem ne morajo. In temu je treba malo mejo postaviti. Ne? In če tu postavimo mejo, se sprosti toliko bogatstva, da ima lahko ves svet dovolj. In če še dodamo recimo kredit v kredit pa razne druge iznajdbe, ki obstajajo, da vzpostavimo krogotoke snovi, ki so zelo učinkoviti, potem se lahko, recimo ta nizkooglična družba, jo lahko postavimo brez problema, pa sploh ne govorimo o nizkooglični družbi. Lahko imamo celo visokooglično družbo. Ker več pretoka ogljika pomeni več pretoka snovin. Vsa družba je v bistvu
vesela, če je velik pritok organske snovi. Samo da so stvari lepo skompostirane, da naš drek ne gre v reko, ampak da gre na kompostni kup, pa da na tem kompostnem kupu se predela in postane koristna snov, ki lahko damo na vrt, pa se ne bojimo. Ker je polno, ki mi, ena ženska mi je rekla, jaz ne morem dati svojega dreka na vrt, zato ker kaj pa ta hrana, ki jo uživam, ne, ni polno, ki je da bom dala to na svoj vrt, ne, pa potem bo zrasla stvar, ki je, jeste vi spok zavedati, kaj ste rekli? A ta hrana bo pa zdaj slabša, kot ona, ki ste, mislim, čez vrta, pač bo imela kemikalije, bote pač po parih letih, bote pač izključili kemikalije, ker boste imeli na vrtu hrano, ne? Ja, kako smo zbrojni. No, spiralna dinamika meni res vliva upanje. To je en model razmišljanja, ki je meni pomagal verjeti, zaupati v družbo in videti vse te pozitivne ljudi okrog sebe, ki so zelo zeleni, ki so že na pragu rumenega ali pa so rumeni po načinu delovanja in razmišljanja. In s takimi se hitro spoznam, hitro se povežemo, ko se začutimo. Ne? Tako da smo pozitivno zaključili, ali pa je?